rezultate, imamo tudi določene spremembe na sami lestvici in to, kar smo videli, je dejstvo in sicer, da je padlo kar nekaj golov in da se v tej borbi za Evropo morda iskri kot res že dolgo ne. Dobar večer tudi kolegi Dejanu Obrezu, kolegu Dejanu Obrezu. Dejan, pozdrav. Dobar si se odtalil, najprej si na minusu v Celju. Ja. Kjer so te navijači Mure skoraj da malce, so malce skepali ob robu igrišča, potem pa dan kasneje še v Domžalskem športnem parku, kjer smo videli kar nekaj zadetkov. Sem pričakoval, da bo v Celju bolj hladno, sploh na tistem delu stadiona, kjer smo imeli postavljen studio, je ponavadi zelo hladno, ampak včeraj me je kar pošteno nazeblo. Predvsem po tekmi, ko sem čakal na izjave, ampak glavno, da imamo vse posneto, da bomo danes lahko v miru pregledali celoten 21. krog. Seveda bomo šli skozi vse tekme. Videli boste tudi vse naše rubrike, tudi tisto rubriko, ki ste jo verjetno pogrešali v prejšnji oddaji, ker ni bilo tekem, jo seveda nismo imeli. Nocoj se vrača Damir Skomina s sodniškim pogledom, tu bo Jaka Kozmelj s fantasy kotičkom. Izbrali bomo najlepši zadetek, najlepšo obrambo. Skratka, vse posvetili se bomo tudi prihajajočemu derbiju med Mariborom in Olimpijo, ki se bo zgodil v nedeljo 15. v Ljudskem vrtu. Vse to nocoj v oddaji pod prečko. In pod prečko imava z Miho seveda to čast, da lahko pozdraviva nocojšnja gosta, to pa sta trenerja Maribora in Kopra. Dobar večer, Damir Krznar. Dobar večer, lepo zdrav. Dobar večer tudi Zoranu Zeljkoviću, trenerju Kopra. Zoran je že naš stari znanec, bom rekel, v tem studiju, zato bom Damira najprej vprašal. Damir, kako se počutite pri nas? Prvi put vašoj odaji. Počutek zelo fajn, vidim lepa scenografija, baš ste onak evropski. Vidimo, da tudi slovenščina, da vam že zelo dobro gre, tako da ne bo nobenih težav. A trudim se, ali nije to što, onak, ja mislim na hrvaškom, pa onda dok si to prešal tam na slovenski, malo mi gleda još uvijek onak smiješno, sramežljivo, pa sam na pol za sad, ne budete zamerili. Ampak moramo reći da mu gre zelo dobro. Vrhunsko, ne? Ko bi še lahko rekli, ne? Buona sera a tutti, buona sera anche a mister Zoran Zeljković. Zoran, slišimo, da že italijansko tudi kakšna beseda gre, nekaj časa ste zdaj že v Kopru. Dobar večer. Ja, malo se trudim. Malo sem si vzel tudi ure. Upam, da bom imel dovolj časa, da se bom začel učiti. Je želje. Dobro vemo, da človek, če govori več jezikov, pač pravi, da več velja. Ja, prav gotovo. Ne? In Kopro je tudi ta jezik in ta stil nogometa bil vselej zelo popularen na koncu. Če bo Zorana držali Kopru, dve lete mene, dve lete Mariboru, obečajemo, navčilimo se. Pravi, eden se bo naučil štajersko, drugi bo govoril italijansko, tako da bomo morali še kaj dodati, še kakšno rubriko v naši oddaji. Sva se pa odločila, Miha, da bova Zorana danes skušala spraviti v dobro voljo. Jasno, da zaradi rezultata včeraj, Zoran, niste mogli biti najboljše volje, ampak tudi porazi so seveda sestavni del športa, tudi vi ste imeli svoje priložnosti. Kasneje se bomo sicer detaljne posvetili tej tekmi, najprej drugim, pa vseeno, verjetno ni najlažje zaspati noč po tekmi, ko najbrž premlevate vse to, kar se je dogajalo. Ja, res je, ampak človek se z leti tudi nauči izgubljati. Jaz pravim, da se poraz od poraza tudi razlikuje. Ne glede na vse, težko rečem, da je bila naša podoba zelo slaba. Neki nogometni momenti nam niso šli v prid, ampak še enkrat mi moramo verjeti v svojo pot, iti naprej in take stvari te morajo jačati. Damir, vi ste po tekmi čestitali tudi Zoran Zeljkoviću in njegovi ekipi. Verjamem pa, da je bilo, kar se spanca tiče, precej prijetno. Ne? Po zmagi je vse fino. Je, malo lakše nek Zoran, sigurno. Ma nijanse, zaista su nijanse odlučile ovu utakmicu. Najavili smo to i pred utakmicu jedan i drugi, da smo tu negdje ravnopravni, vrlo ravnopravni, da će onak spretni i sretni doći do tri boda. Naravno,
puno je to ljepše kad je to na našem kontu, ali komplimenti i sad ovoga Zoranu i njegove momčadi. Imali smo prilike biti blizu u Beleku na pripremama i gledali smo jedni druge i zaista je Koper i tamo pružio jako, jako dobre partije i ne utvaramo da je ovo sad ovoga rješenje nekakve situacije. Mislim da će to biti mrtva trka. Ne samo mi, Koper, tu je još i Celje za tu borbu za Evropu. Ako nešto više, hvala Bogu. Ja, izjemno zanimivo je slovensko prvenstvo. Vse to bomo še obdelali. Zdaj pa nam bo Miha skupaj z grafiko izdal rezultate 21. kroga. Kaj ne? Ja, pa poglejmo si. Ne? Vse skupaj se je odprlo s tekmo Olimpija. Bravo, na koncu 2-1. Celje Mura, isti rezultat 2-1. Potem pa Gorica Radomlje 1-1. V izdihljajih tekme Gorica prišla do tega izenačenja. Koper Maribor nič 1 in pa Domžale Tabor nič 4. Verjetno je to tisto največje presenečenje, Zoran, kaj pravite na sami razpredelnici. Pa ne zato, da Tabor težko zmaguje, čeprav je tudi to del resnice ali pa celo dejstvo z letošnje sezone sploh na gostovanjih in sploh, kot bo Dejan kasneje dejal, na gostovanjih v Domžalah. Ampak predvsem 4 goli, ekipa, ki ni dosegala toliko v prvem delu sezone. Ja, nekatere gole, iskreno, so Domžale v bistvu podarile nasprotniku, tako da pač oni so imeli za mene tudi malo, bom rekel, slab dan, res je ni šlo nič na roko, ampak ne glede na vse, naša liga je zelo nepredvidljiva, res vsakega lahko zmaga, malo ko si lahko miselen, te hitro to kaznuje, pač to se je zdaj zgodil Domžalam, jutr se pa to lahko vsem nam, se pravi, malo še enkrat, ko misliš, da si neki, te tako je kaznuje, sploh v naši ligi, ki so res ekipe vse izenačene. Zdaj, mogoče, Damir, za prvo kolo, po zimskih pripravah, gledljiv nogomet, atraktiven nogomet, izjemna borba v Kopru, v Celju ravno tako, borba za obstanek je šla praktično do limitov, kar se tiče izenačenega izida. Ne nazadnje je tudi Bravo imel na nič, kar nekaj zrelih priložnosti proti Olimpiji. Skratka, dobili smo morda v prvem kolu več, kot navadno dobimo po tem zimskem premoru. Je, sigurno, ne smijemo zaboraviti da, mislim da će se ovaj Zoran složiti prvih 5-6 kola, osobito ovako u tom proljetnom dijelu, dok su tereni još tvrdi, trava još se nije digla, lopta skače i puno je tu teže kontrolirati loptu. Mislim da smo svi bili na nekakvom ovoga vrlo dobrom nivou te tehničke pripreme, taktičke izvedbe isto tako. Par lijepih golova, gol Olimpije, onaj drugi prekrasan gol. Kažem, bilo je tu malo i grešaka, ovaj Domžale, prva dva gola praktički su zabili sami. Onda ti jednostavno utakmica samo pobjegne i teško je više iskontrolirati i onda se dogodi takav rezultat. Ali se strinjam, lijep, lijep početak, nadam se da će biti tak i dalje. Predlagam, da gremo krst prvo tekmo. Ta pomladanski del sta v Ljubljani v mestnem dvoboju odprla Olimpija in Bravo. Mnogi so seveda čakali na to, kako se bo Olimpija odzvala po visokem porazu, ki ga je doživela v prejšnjem medsebojnem obračunu v Šiški. Olimpija je bila sicer papirnati favorit glede na stanje na lestvici, ampak kot ves čas poudarjamo v slovenski ligi, lahko resnično vsak premaga vsakogar in tudi tu smo videli, kako so imeli Bravaši res kar lepo število priložnosti, ki so jih zapravili predvsem v tem prvem polčasu, so kar tekmovali, kdo bo zapravil lepšo. Zoran, vas je karkoli na tej tekmi, verjamem, da ste si ogledali, presenetilo, predvsem ta prvi polčas, kjer je Bravo deloval nevarne, tule je imel Flakos Bosil za res sjajno priložnost. Ja, Bravo je zelo organizirana ekipa, ki dobro ve, na kakšen način hoče igrati in so res nevarni sploh iz teh protinapadov. Imeli so pač dovolj priložnosti, da bi lahko nasprotnika kaznovali. Če bi se to zgodilo, bi šlo res mogoče tekma tudi v drugo smer, ampak jaz verjamem, da na takih tekmah je veliko tudi odvisno od kvalitete. Pripričan sem, če bi bila Olimpija v teh priložnostih, da bi zadela. Zoran, Dejana Grabiča zelo dobro poznate, ima stabilnost, Bravo kot klub, on kot trener je tule praktično že iz nižjih lig pripeljal to ekipo, jo ustvarja, sestavlja in se zdi, da v igri so povezani, da pa manjka nek napadalec, neka špica, ki bi vse to zabijal, kar se ponudi in bi Bravo verjetno potem tudi na lestvici lahko še bolj se približal v sredini in celo
potem zgornji polovici. Ne, ker tudi, ko pogledamo po številu golov, Bravo dejansko spada bolj v tabor Gorica Radomlje paket kot med recimo teh prvih šest zgoraj. Se strinjam, če se malo drugače izrazim, se pravi, trenerja ne vozi to isti avto. In če pogledamo, da je Bravo imel res veliko priložnosti, se pravi, iskreno povedano, kvaliteta je veliko večja na olimpijini strani. Iz trenerskega vidika je to mene zadovoljil. Se pravi, za mene Dejan dela odlično delo, kajti to so večinoma mladi slovenski fantje in še enkrat vsa čast za njegovo delo. Damir, eno oko že na Olimpiji, tudi v tem kolu ste sami ogledali tekmo, ste svojim pomočnikom dejali, najpodrobno spremljajo zadeve. Je, i naš analitik je bio i jedan pomoćni trener na utakmici. Mi smo ju nešto malo uspjeli pogledati na TV-u. Slažem se s Zoranom, Dejan jako dobro taktički pripremio utakmicu, što nije bilo lako s obzirom da je prvo prvo kolo, da je Olimpija često mijenja formaciju i ovoj utakmici počela s tri, pa malo promijenili ponovno na četiri, vratili na tri. Dobro pokrivanje ove defanzive, osobito u prvom poluvremenu, mislim da Bravo je malo konkretniji i opasniji. Flakus Bosilj sa nekakvom skoro 100% šansom. U drugom poluvremenu ipak Olimpija malo uhvatila konce i bila nešto stabilnija, boje stavila na terenu, tako da zaslužena pobjeda. Nama, kažem, dobar uvid u ono što nas čeka za par dana. Dejan Kvesić in Krželic Streljca za Olimpijo, 59. minuta. Kramarić u 71. minuti za 2-1. Tule je tale zadetek Brava. Vsi trije novinci so igrali pri Olimpiji. Olimpija ni veliko menjala, Dejan. Pač ujeli je verjetno ta ritem in Riera z neko dodatno širino za nadaljevanje sezone. Ja, prav gotovo. Sam sem si Olimpijo ogledal tudi na prijateljskem obračunu z Rudarjem in moram priznati, da sem nekako pričakoval, da se bo Olimpija na začetku tega pomladanskega dela malo mučila, ampak ves čas Olimpija te tesne tekme nekako uspeva dobivati. Verjetno se bosta Damjan in Zoran strinjala, da zagotovo daleč od tega, da bi bilo vse v sreči, neko kakovost zagotovo moraš imeti, če na koncu večino teh tekem vendarle nekako dobiš. Je, to je kvaliteta Olimpije, to sam već spomenuo, da i one utakmice koje mu bježe iz ruke uspije nekako dobiti. Par utakmica je u minusu, pa dođe do pobjede. Par utakmica koje nisu izvedbom bile, ali rezultatski su polučile ono što je trebalo, tri boda. I tu je ta razlika na koju se Olimpija odlijepila od svih nas drugih, kažem, jer je te nijanse i uvijek kad je teško, došla je do pobjede, znači onako najbolje takmičarska momčad u ligi sigurno. Zoran, prašanje, ki sicer ni vezano na stroko, ampak vseeno verjamem, da marsikoga zanima. Bili ste dolga leta pri Olimpiji, Dejan Grabić, vaš veliki prijatelj je trener Brava. Komu ste tu bolj privoščili zmago? Iskreno sem Dejanu privoščil, kajti še zmeri je teoretična možnost, da ujamemo Olimpijo samo iz tega razloga. Drugač pa navijam samo za svoj klub. Poglejmo pa si, kaj je po obračunu povedal trener Olimpije Albert Riera. Well, you have to read how is the game, the situation of the game. It's true that Bravo is a team that press really well, press really compact. It is a team that you have to move one side or the side. We didn't have this passion to move one or two times to one side or the side. We went to one side and we wanted to finish the action very quick. So that's why we lost a few balls when the situation was not clear. And I mean, we had to adapt, but congratulations the way that Bravo is playing, because it's a compact team and difficult to beat them. You just have to see the numbers of them. It's a team that concede not a lot of goals, so it's a team very that they play very narrow, very compact. And it's always after 2 months this competition, you need again back to this rhythm of the game, and it's a little bit, I think, that it was missing. That's why one of the keys of the game today was in every single foul, small fouls, to play fast, to don't let the game goes down. No? So we were trying, but you can see that, and this is a thing that will happen in many games at the start of after this long break. Well, let me sometimes enjoy about this, because for me, the most important is the way how we play.
because I believe that you play in a good way and you play as you want. You are closer to win games. I believe a lot how to play to win the points. But sometimes the people is only about the result. If you win, you play well, and when you don't win, it seems like you play bad, and it's not always like this. So, I will enjoy with the 3 points in the pocket. Let's see what the rest they are doing, because also we are, even if we are in front many points, we are competing against the rest. Let's see what they are doing also. And keep going. But it's great to start with 3 points, yeah. Kaj imajo za reči nasprotniki in zasledovalci? Poglejmo si, kako vse skupaj izgleda na lestvici, in kot boste videli, je Olimpija tudi zahvaljujoč zmagi Maribora proti Kopru povečala svojo prednost za točko glede na prvega zasledovalca. Torej, Celjani imajo 37, Olimpija prva 51, Maribor 36, Koper 35, potem pa Mura in Domžale na 31, ter Bravo, Tabor, ki je zdaj skočil za 2 mesti, Gorica in Radomlje. Mimo grede, kar 8 klubov je menjalo svojo pozicijo na razpredelnici. Opa. Se pravi, samo Bravo je ostal tam, kjer je, in pa Olimpija na vrhu. Preden malce povprašam Damirja in Zorana potem, ali je, kar se točk tiče, prvenstvo morda odločeno, bomo videli, kako bo sta odgovorila na to vprašanje. Bi rad samo dodal, da je Olimpija prejela zadetek po skoraj 10 urah. Po 598 minutah je klonil Matevž Vidovšek. To je šele drugi zadetek, ki ga je v svoji vratarski karieri dobil v prvi slovenski nogometni ligi. Ob tem vam lahko že izdam, da bo Matevž Vidovšek prihodni ponedeljek eden od gostov naše nocojšnje oddaje, torej dan po derbiju. Zelo bo zanimivo tudi prihodni ponedeljek in čez 2 tedna, ko bomo imeli tudi 2 zelo eminentna gosta, ampak to vam izdam v nadaljevanju oddaje. Zdaj pa nocojšnja gosta, Damir in Zoran. Olimpija je še povečala svojo prednost. Zdaj ta znaša 14 točk pred prvim zasledovalcem. Res, da še 15 krogov do konca, 45 točke v igri, ampak se vam zdi, da je realno pričakovati, da bi ob takšnih predstavah Olimpije v takšnem tempu zbiranja točk resnično kdo lahko ogrozil Ljubljančane? Morda Damir najprej. A u nogometu se događaju zaista nekad i čudne stvari i lude stvari, ali ono što je mir što se tiče Olimpije je to da praktički sva 3 lovca, čak i da sve pobjede do kraja, nije im dovoljno, znači treba se još nešto odviti i na stranu minusa Olimpije, tako da kažem sigurno da su s obzirom na poziciju na tablici tu bodovnu razliku u velikoj prednosti, ali sportaši smo, nada umire posljednja. Vjerojatno podobno razmišlja nekaj, ne Zoran? Glede upanja, ki umira zadnje. Ja, res je. Realno, iskreno ni. Ampak v Sloveniji, če si realen, pol nisi za nogomet. Tako da treba verjeti. Tako kaj Damir rekel, čudeži se dogajajo. Če samo pogledamo začetek lestvice, kje je bil Maribor, kje je zdaj, hitro se v nogometu stvari, tako kot v življenju, spreminjajo. Mi, če lahko govorim za Koper, zavedamo se pravi, igramo mi še vsi med sabo, ni realno, da se ne lažemo, ampak lahko pa sanjamo. Pravijo, da samo norci, ki mislijo, da lahko spremenijo svet, ga tudi spremenijo. Tako da jaz upam, da bomo mi norci. Zelo zanimivo razmišljanje. Zanimivo pa je bilo tudi na drugi tekmi pomladanskega dela sezone v Celju. Tekma, ki je veliko obetala tudi zaradi navijaškega dvoboja, vse to, kar se je dogajalo med kluboma v zimskem prestopnem roku. Tudi Celjani so tekmo dobili z 2-1. Bajde že v 16. sekundi strelec prvega gola. Kmalu bomo seveda videli tudi posnetke z tega obračuna. Celjani so potem na začetku drugega polčasa. Ampak to je pozornost, ne? Ker marsikdo v 15-16 sekundi še niti ni na svojem sedežu, pa še malce pogledamo po telefonu, pa tako naprej, pa se je že odvila tale prva akcija po desni strani za Bojdeta. A ti si videl zadetek? Jaz sem ga videl, ja. Si bil pozoren. Tokrat sem pa bil pozoren. Nisem opazil tiste prve podaje, ne krilo tole drugo pa že. Nisem tudi opazil, kaj se je dogajalo. Ja, vse je poslal tisto prvo žogo, prostor. Ni mi bilo najbolj jasno, kaj se je dogajalo praktično meter pred vrati Mure. Enostavno šok za vse in na koncu koncev dobra tekma. Tudi 2 vratnici, Murašev v nadaljevanju tekme, kar nekaj posredovanj vratarjev.
strelci Bajde, torej takoj na začetku, potem Vukliševič na začetku drugega polčasa in pa Zličić na svojem debitantskem nastopu v našem državnem prvenstvu za Muro z 2-1. Tule je recimo vratnica, ki je rešila Celjane, potem bomo videli še eno priložnost gostov, ki so pripeljali v Celje, tudi o temi lahko še kako rečemo, okrog 1000 svojih navijačev in bila je to prava, včasih rečemo, prvenstvena tekma, ne? Ampak tista res prava. Ja, pa sijajno vzdušje, res, tako kot si dejal, veliko število gostujočih navijačev tudi, kar je dalo še posebno draž tej tekmi, prav čutilo se, kako sigurno tekmovalni sta ekipi. Ne, na zadnje je seveda šlo za zelo pomemben dvoboj v tem boju za evropske vozovnice. Damir, koliko ste si vi uspeli ogledati to tekmo, kaj ste videli strani Celja in Mure? Dosta smo gledali onak zelo intenzivna tekma. Puno trke, puno intenziteta, puno agresije, na momente run and gun, gore, dolje, ali ja volim takav nogomet u smislu ovoga tempo. Mura, bez obzira što je bila u velikom minusu, malo je falilo da dođe, da se vrati. Izuzetni pojedinci u jednoj i u drugoj ekipi. Veseli me ovakva utakmica, mislim da možda i najintenzivnija utakmica kola, ali ono što je lijepo da je tek početak, a već smo onako na dobroj radnoj temperaturi. Mm-hmm. Zoran, podobno, kar se tiče tega dvoboja, zdelo se je pred tekmo, smo se tudi zdajno pogovarjali v studiju, da so možni dejansko vsi trije rezultati. Ne? Vse so vedno, ampak tule pa res je bilo težko predvideti, ali bo šla tekmo v eno smer, v drugo smer. Tudi, Dejan, mogoče še lahko postrežeš, če si zapomnim, malce te statistike med Celjem in Muro, ko sva razlagala, koliko časa. Ja. Zadetki so vedno padali na zadnjih šestih tekmih in tako naprej. No? Celjani so na zadnjih štirih obračunih vzeli samo eno točko. Muri je redko, kdaj so zmagovali. Če gledamo samo prvenstvene tekme, v tej sezoni so sicer dobili pokalni dvoboj prav na tem stadionu, ampak Mura je na teh zadnjih štirih dvobojih vselej Celjanom zabila po 3 zadetke, tako da so Muraši še kako nevarni, predvsem proti Celju. Ko so nazadnje gostovali na tem stadionu, so celo vodili 3-0, pa je potem Celje na koncu vzelo točko. To je tudi edina točka bila v teh zadnjih štirih dvobojih Celja, ampak videli smo tule resnično, kot je že Damir dejal, do zadnjega trenutka se je Mura borila in Zoran, ne glede na to, da so Muraši izgubili kar precej nogometašev v tem zadnjem prestopnem roku, da je bilo sprememb v ekipi kar precej, Mura delovala čvrsto, napadalno, zelo nevarno. Skratka, znova je videti, da je Damir Čontala dobro sestavil ekipo. Ja, Mura ima, ne glede na vse, še zmeraj za našo ligo dovolj kvalitete. Tako kot ste rekli, mislim, da je bila ta tekma zelo gledljiva, mogoče iz trenerskega vidika. Mi malo gledamo drugače, ampak če pogledamo, res je bilo veliko prehodov. Ja, malo za moj okus, no. Yeah. Upam, verjetno se Damir z mano strinja. Ampak če pogledamo, neka dobra reklama za slovenski nogomet, ogromen prehodov, golov, priložnosti, tako da upam, da bo takih tekem čim več, kajti če bo tako, bo sigurno več gledalcev. Damir, bo Mura igra z Radomljami v gosteh, s Taborom doma, z Bravom v gosteh. Bodo te tri tekme definirale pozicijo Mure na koncu sezone in morda tudi obstanek ali ne obstanek Damirja Čontala. Vem, da je neugodno govoriti o trenerskih kolegih na drugih klopeh, ne vlečem vas za jezik ali karkoli, ampak vendarle nasprotniki, ki jih moraš premagati, če se želiš boriti za Evropo, definitivno. Pa vjerujem da oni razmišljaju tako da su to tri utakmice koje mogu vratiti ponovno u borbu za sam vrh. Znači u te tri utakmice oni u nekakvom razvoju situacije svih nas drugih ponovno se mogu vratiti u te borbe za treće mjesto, tako drugo, treće mjesto za Europu. Tako da mislim da Damir više razmišlja o tome da je to prilika nego nekakav opasnost. Mm-hmm. Se je pa Miha vseeno zgodil paradoks. Ne? Mura je napredovala po lestvici iz spodnjega doma, skočila na vrh zgornjega, kajti v zadnji tekmi kroga so Domžalčani doživeli previsok poraz, da bi lahko obdržali svoj položaj na petem mestu, tako da redko kdaj se zgodi, da tekmo izgubiš, pa napreduješ na lestvici. To se je Muri zdaj tudi zgodilo. Imamo še kaj dodati? Imamo dodati še seveda enega nogometaša. Bomo zdaj videli in slišali. Celjani so se namreč
okrepili še z enim igralcem, gre za nogometaša, ki ga morda pozna tudi Damir Krznar. Bomo videli, kaj bo povedal kasneje. Zdaj ga bomo videli in slišali Danijel Štefun, ki je prišel sicer zaenkrat zgolj do konca letošnje sezone, pa bo okrepil bočni položaj pri Celjanih. Pa evo, prije svega bih htio zahvaliti znači, svim ovim ljudima koji su se trudili i stvarno radili na tome da ja dođem ovdje. Stvarno nemam šta reći, mogu reći samo sve pozitivno i stvarno sam jako sretan što sam ovdje i to je to. Pa vidjeli smo, odnosno ja sam vidio da su jako dobra ekipa, da vole igrat, što i ja volim, tako da mislim da mi taj stil igre odgovara i naravno napravit ću sve da se što prije prilagodim i da budem što bolji. Pa naravno da mi je to puno značilo jer kako sam bio u Krškom nisu bili najbolji rezultati, a meni je vrlo bitno igrati prema naprijed i pobjeđivati. I imaju velike ambicije kao što sam i prije rekao i vidjet ćemo šta će biti na kraju sezone. Pa naravno da bi se najviše zadovoljio sa prvim mjestom i osvojenim kupom, ali idemo utakmicu po utakmicu skupljati bodove pa ćemo vidjeti na kraju sezone. Ja, Danijel nas je malce spomnil, da je v slovenski ligi že igral v majici Krškega, takrat seveda še kot najstnik. Zelo dobro ga je takrat poznal in ga kasneje še bolj spoznal tudi v igri sami Damir Krznar, ki je bil njegov trener. Zelo dobro poznate Danijela in še bolje mislim, da poznate Danijela, njegovega očeta. Ne? Skupaj sta bila soigralca pri Vartexu in Dinamo. Razkrite nam malce kaj več o Danijelu mlajšemu in Danijelu starejšemu. Da, Danijel je bio moj suigrač dugo ovoga i u Varaždinu i nakon što sam ja otišao iz Vartexa u Dinamo, nakon 6 mjeseci je došao i on, tako da smo dosta dugo dijelili slačilnicu. Danijel, žal, jer je u moje doba, dok sam bio trener u Dinamu, nije puno participirao u utakmicama. Imao je nekakvih problema sa poškodbama pa i temperaturama. U tom trenutku nije mi ni bio izbor broj 1. Imao sam tu na toj poziciji Franjića. Morali smo s njim kombinirati, tako da mi je žao. Nije dobio priliku koju možda on ju zaslužuje. A opet veseli me da je došao u Celje, da je došao u slovenski nogomet, jer mislim da tu može dati. Ima sigurno kvalitetu. Izuzetan branič, kak je sam rekao, voli napadački nogomet, napadački raspoložen. Ono što je simpatično u ovim izjavama, vidi se da je friški jer u Celju govori oni umjesto mi, ali popravit ću to već sutra, nadam se, nakon prvog treninga. Vse se boste verjetno kmalo videla, glede na to, da že kaj kmalo tudi Celjani gostujejo pri vas v Ljudskem vrtu. Verjamem, da je vaša glava zdaj preusmerjena k temu večnemu derbiju, potem vas čaka omeše gostovanje v Domžalah, tako da je še kar precej tekem. Miha, kaj si še želel dodati? To je to, kar se mene tiče. Celjani so zaostrili konkurenco na levi strani obrambe. Nino Milič, ki so ga tako hvalila, predvsem za drugi polčas tekme v Celju, je zdaj dobil konkurenco. Ja, Tabor Celje, bravo, Maribor Celje, naslednje tri tekme za Celjane, ki so ta hip torej na drugem mestu s 37 točkami. Gremo mi naprej na naslednji obračun. Gorica, Radomlje, nič polčas, 1-1 ob koncu tekme, strelec Čujić v 65 in pa Vekić v 93 minuti. Obračun, kjer je največ pridobil ravno Tabor. Ne? Se pravi, remi dveh konkurentov v borbi za obstanek, ena točka je šla puf, v prazno, nije več, Tabor je svojo zmago celo prehitel, ene in druge, torej v Novogoriškem športnem parku. Videli smo, da se je Gorica nazadnje tudi okrepila in morda, Zoran, grem kar k vam, ne glede na to, da je Gorica pripeljala Kolobariča, ki je bil pri vas. Kakšna bo ta Gorica v nadaljevanju sezone? Kako jo pričakujete? Kakšno jo pričakujete? Proti nam verjamem, da bojo dali 200%. Ja, to je naslednji obračun. Tako, ja, gre za primorski derbi. In tudi naša tekma kroga. Tudi, s tudijem. Tako, vedno so te tekme napete. Glede Darija, pa Darijo sigurno ima kot igralec ogromno kvalitet. Malo mu manjka normalno ritma, kajti dolgo časa ni igral, ampak veste, v različnih klubih so različne filozofije, včasih imaš
večjo konkurenco, včasih manjšo. Jaz verjamem, da bo v Gorici dobil več priložnosti in če bo znal izkoristiti, lahko velika okrepitev. No, pa sej, tudi že za Koper se je pričakovalo, da bo to zelo pomembno okrepitev. Res je, da je stopil v dobre kopačke, bom rekel, glede na svojega predhodnika v napadu, ki je zabijal. Vi ste napad imeli dobro postavljen, zabijali zadetke, tudi še prodali nekaj nogometašev vmes. Kaj se vam zdi, da v nekem momentu se ni razpletlo tako, kot bi se lahko, ali pa kot bi tudi bila pričakovana, glede na to, da je bil štarter na začetku sezone? Ja, neko moje mišljenje je, da je Dario dobil več kot dovolj priložnosti. Zavedam se pa, da ni to lahko izkoristiti, kajti še enkrat, mi smo pač v tistem trenutku probali nekaj prepeljati, kaj je preverjen, se pravi, zelo hitro smo mogli odreagirati, Dario je v slovenskih prostorih pač že dokazan igralec. Zavedali smo se tudi, da je lahko to pomanjkanje ritma pač problem in mislim, da je to bil en glavnih razlogov, zakaj mu Kopru ni steklo, tako kot smo si vsi želeli. Ampak tako kot sem rekel, če bo pač ustrajal, če bo dobil večje priložnosti in če se bo zavedal, da je tudi nekaj do njega, še zmer lahko naredi dobro kariero. Luka Vekić je torej v sodniškem dodatku Goričanom priigral izjemno pomembno točko v boju za obstanek. Goričani sicer še vedno dobrih 5 mesecev čakajo na zmago, še veliko dlje tudi Radomljani, ki so bili zdaj pod vodstvom Oliverja Bogatinova zelo blizu polnemu izkupičku. Na zmago čakajo Radomljani vse od lanskega julija, ko so slavili prav v Novi Gorici z 1-0, ampak minilo je že 18 krogov. Zelo tesno je na dnu lestvice, po 14 točk imata zdaj Gorica in Radomlje, Tabor Sežana, točko več. Damir, to je tekma, ki je zagotovo v živo, niste videli, kajti vi ste se pripravljali na Bonifiki že na svoj obračun, ampak vseeno vas je v čemrekoli, karkoli presenetilo, bi še kaj dodali. Pa nije lako igrati takve tekme, sa direktnim protivnikom, uteg jedan koji vas vuče na dno i sigurno da ste u razmišljanjima, puno mi znači pobjeda, ali nikako ne smijem izgubiti, onda to jednostavno tako vodi da na nekakvom neodlučenom rezultatu. Prigode jednih i drugih, ali kažem, vidi se da su u grču, razumljivo je i bit će još tu dosta i tih međusobnih srazova, ali uvijek gledam ti klubovi sa nadljestvice nekako čak i lakše igraju s ovima velikima nego međusobno. Mm-hmm. Ker je verjetno pritiska manj in spomnimo se, da so Radomljani imeli predvsem s Taborom tekmo takrat že narejeno, pa so na koncu točke izgubili in niso se uspeli rešiti iz tega problema. In kot rečeno, ne, tale obračun Gorice in Radomljanom je najbolj ustrezal ravno Taboru, ki je s tem lahko tudi največ pridobil. Čaka nas še en obračun in zdaj gremo v Domžale, ker smo videli največ zadetkov. Domžale, Tabor, polčas, 0-1, tekma 0-4. Korošec je zabil že v 6. minuti po veliki napaki domačega vratarja. Tule bomo vse skupaj tudi videli, torej zadeva, ki Dejana, ki je bil komentator, ni presenetila, hitro je pogledal iz svojih zapiskov na vzgor in opazil, da se nekaj dogaja pred vrati Domžal. 1-0 torej za Tabor, potem pa avtogol v 59. minuti, pa Adrian Zeljković v 68. za 3-0 in pa še Briški 82. za 11 metrovke za zmago Tabora 4-0. Domžale drugačne, Domžale prenovljene, Domžale z drugačno tudi postavitvijo. Dejan, ker nekaj se je dogajalo v tem obračunu, glede na to, da si vse skupaj komentiral, boš še kako besedo več povedal. Pa potem še sam, kaj dodam. Zanimivo je predvsem to je bil 18. medsebojni dvoboj teh dveh ekip, da se je prvi zgodilo, da je zmagal tisti, ki je gostoval. Prav debelo sem pogledal pripravi na tekmo, ko sem videl, da ne Domžalčanom nikoli v Sežani, ne Sežancem nikoli v Domžalah do te tekme ni uspelo zmagati torej v gosteh. Zdaj se je to zgodilo, je pa resnično pravzaprav bizarno, na kakšen način je Tabor prišel do uvodnih dveh tekem. Pri prvem velika napaka vratarja Mulaliča, drugi zadetek so si Domžalčani zabili kar sami in zdelo se je, da je to tisti dan, ko preprosto ne gre nič. Domačim ne gre nič. Prepričan sem tudi Damir in Zoran, da čeprav ves čas poudarjamo, da je v slovenski ligi vse možno, da pa takšnega rezultata nista pričakovala.
To je nastavak onoga što sam rekao, da je nekad tima lakše igrati protiv sredine tablice, protiv ovih gore. Ok, malo su Domžale počastile Tabor sa prvim golom, evo i ovaj drugi isto tako dosta nespretan autogol. Nakon toga opet gledam utakmicu sa kuta trenera. Simon pokušava vjerojatno možda i malo grlom u jagode, mora u rizik dođeti treći, četvrti, jednostavno u takvoj utakmici imaš one trenutke dok se nadaš, a onda u jednom trenutku dođe taj moment kad poželiš da sudac svira kraj u 80. jer vidiš da ništa ne ide. Zoran, vi dobro poznate Dušana Kosića, bili ste u Celju, njegov pomoćnik u Sivemo, da se nekako ne predaja euforiji. Mnogi su bili presenečeni zaradi te visoke zmage Tabora, predvsem potem, kar smo vidjeli u zaključku jesenskega dela, ko se je Tabor na koncu pravzaprav raspadao, ko je pri vas izgubio s 5-1 in potem z Olimpijo še z 8-0. Redki so pričakovali, da se lahko Tabor na takšen način vrne u prvenstvo. Dejal sem, dobro poznate Dušana, ste vi pričakovali, da se lahko zgodi nekaj podobnega, da se lahko tako resetirajo pravzaprav po zimi? Pričakoval sem, da lahko zmaga, kaj ti dobro vem, da ni ne vem koliko razlika med Sežano in Domžalem, sploh glede na to, da so Domžale zopet izgubile kar nekaj igralcev in da imajo res mlado ekipo. In zelo slabo so štartali in ko se ti to zgodi, ni lahko, sploh pa če imaš še enkrat zelo mlade fante. Moj pogled pa je, da je iskreno mali rezultat mogoče previsok glede na dogajanje na igrišču, kajti samo če pogledamo že malo statistiko, vidimo, da ni bilo zopet tako vse, kako kaže tako rezultat. Tako dominantno, kot kaže rezultat. Zoran, če se je mogoče... bilo pa ogromno strelov z obeh strani. Je super tekma. Zoran, če se mogoče navežem, ne? Durdova so izgubile Domžale, Ilinić je bil prodan v tujino, Jakupović je odšel v Maribor, pa morda kasneje še rečemo kaj na to temo. Janez Pišek si bo našel novo sredino. Spremembe, ne? Ravno so Domžale ujele nek ritem, se je zdelo ob koncu prvega dela sezone, pa so spet na začetku, kar se tiče gradnje, sistema, igre in naprej in nazaj. Ja, izgubili so najboljšega strelca in najboljšega podajalca, kar ni lahko. Ne? Ja, oni so se pač zopet vrnili neki svoji prvotni filozofiji, da probajo razvijati mlade svoje fante. In jaz to pač spoštujem, imajo neko začrtano pot, kateri sledijo, pač vsak si pa zbere nek način, kakor njemu paše. Jaz vseeno mislim, da Simon dobro dela, kaj ti iz trenerskega vidika, ko toliko igralcev zamenjaš, ni lahko. Te fantje rabijo čas, sploh pa, če so tako mladi, kakor v Domžalah. No, so s tem nekako ste se vi soočali v prvem delu sezone, ko je bilo tudi kar precej odhodov iz Kopra, kar nekaj sprememb ni bilo lahko, ne? Ja, mislim, da je bilo tudi v Mariboru zelo podobno. Tako da ne gre čez noč in zelo pomembno je tudi, da se klub tega zaveda, kajti dogaja se tudi stvari, da ne gledajo trenerji in klubi v isto smer in v takem klubu ponovadi pogoriš kot trener. Preden bomo slišali še izjavo Dušana Kosića, mislim, da je to tudi izjava tedna. Tako če je. Se prav spomnim, naj povem še to, da so nogometaši Tabora zmagali prvič na tujem po skoraj letu dni, da je na drugi strani ekipa Domžal prekinila serijo treh zaporednih zmag, zaključka jesenskega dela. Še kakšno zanimivost bi lahko seveda dodal, ampak naj o tem... Ja, ne na zadnje dejan, 18 zabitih golov Tabora na 20 tekmah in zdaj 4 na enem. Kar na eni, ja. In naj o tem... ali se bo Tabor predal euforiji po tej visoki zmagi ali ne, spregovori v izjavi tedna Dušan Kosić. Pa v klubu nismo pravzaprav navajeni na euforijo. Bolj poredko zmagujemo, ampak če bomo skup stopili pa poiskali rešitve, verjamem, da nam bo uspel tisti osnovni cilj.
Celjani bodo naslednja žrtev tabora. Si se odločil. A to je tudi najin dvoboj. Čakam, Miha iz Sežane, jaz iz Celja. Čakam reakcijo. O, videli, to bo na koncu dal za pico. bomo šli k naju. Pri naju, na pico. Dobro, dobro. Ja, tam nas lepo sprejme, res, moramo priznati. Še zadnja tekma v tem našem pregledu. Verjamem, da že z zanimanjem čakate, kaj boste povedala akterja Damir Krznar in Zoran Zeljković, ampak vse to bomo videli in slišali takoj po oglasih. 100 sekund torej za nas. Tu nekje. Dobrodošli nazaj v oddaji Pod prečko, kjer gostimo trenerja Kopra Zorana Zeljkovića in pa trenerja Maribora Damirja Krznara. Damir, slišali smo in seznanjeni smo z eno anekdoto, da ste v mladih letih, ne, včasih šli na kremšnito s kolesom v Slovenijo. V Slovenijo. Damo kako več reči o tem. Je, ba, ja sam iz Zaboka, to je praktički ono, od Ptuja 20 km i imali smo tak raznih ludih ideja koji svaki tinejdžer. Često smo znali vikendom onak na bicikle i s kolesalom podlehnik kremšnite, ajmo. I dobro nam je išlo. Dobro. Kasneje pa ste se odlučili za študij računalništva, vem prav? Je FOI, Fakultet informacije i organizacije rada u Varaždinu, prvi fakultet takve specijalizacije u Hrvaškoj i još dan danas izuzetno dobar fakultet. Koliko vam to kaj pride pravo u trenerski karijeri? Pa more pomoć sigurno u ovome dijelu analitike gdje je sve postalo računarstvo i statistika, jako puno pomaže. Izuzetno je pomagalo ono doba korone kada niste imali vremena za scouting, avioni nisu letili, niste mogli nigdje otići. I onda smo dosta se bavili tim data scoutingom i nekako prvi taj scouting odrađivali na brojke, na nekakve statističke suhe podatke i dosta se često to poklopi sa onom realnom situacijom na terenu. Krenemo mogoće na to zadevo, pa za oba dva ne, ampak Damir, začnemo pri vas. Statistika ponuja dan danes in vse ti scoutingi milijon informacij. Človek se lahko usede in od ponedeljka do nedelje pripravlja statistične zadeve. Vsak položaj, vsak igralec, kje je igral, če gre žoga desno, je tako, če gre levo, lalala. Koliko tega lahko vi vključite, koliko se zanašate na takšne informacije, kje jih upeljete noter in kako to predstavite potem fantov, da oni razumejo vse skupaj? Pa v nekim onako egzaktnim stvarima, mada je nogomet onako formula sa 15 nepoznanica i dvije poznanice, teško je tu nekakve stvari predvidjeti. U nekim stvarima statistički gledano koji igrač više odlazi na desnu stranu, u desnu stranu šuti, nekakve takve stvari možete
možete pripremiti ekipu, ali kažem, sva računala i nasina, kladilnice opstajaju i dan danas, znači predviđanja u nogometu su najteža. Nogomet je igra koja se igra na najvećem terenu, sa najvećim brojem igrača i još se k tome barata loptom, nogom, jako teško za predvidjeti. Znači smo že pri statistiki, Maribor je šestič zapored zmagal. Zgolj razliko 22-2 v teh zadnjih šestih krogih, za res sjajna serija. Vijoličastih zadnjo točko ste Damir oddali v zaključku oktobra v Celju. 3-3 je bilo takrat, ampak oktober vam zagotovo ni v najlepšem spominu, kajti vse tri poraze v slovenskem državnem prvenstvu ste doživeli Oktoberfest. Ja, Oktoberfest. Častili smo malo. A nisu nas te tri utakmice, znate kako je odmah ovoga, osobito u velikom klubu kao što je Maribor, kada su očekivanja velika, tri sporedna poraza vas odmah ovoga teraju u grabo i već se postavlja pitanje i momčadi i trenera i struke i rukovodstva. Nije nas poljuljalo samo iz jednog razloga. Sve tri utakmice smo završili sa igračem manje, jednu i sa dva manje ovoga, protiv Domžala i znali smo da ako smo u Alpari, odnosno ako smo 11-11, da to sigurno ne bi tak završilo i to je bila nekakva mantra na kojoj smo gradili ovoga samopouzdanje cijeloj momčadi i sva sreća, izvukli smo se iz tog ružnog džepa. To je bilo zagotovo najteže obdobje za zdaj za vas pri Mariboru, o tem ni nobenega dvoma. Kako ste potem tudi sami sebe uspeli na nek način resetirati, predvsem pa fante, vemo tudi kakšno izjavo je podal vaš kapetan po tistem porazu proti Domžalam. Takrat se je zdelo, da je Maribor povsem na tleh, pa ste se nekako vzdignili kot Feniks. A kombinirate, svaki trener ima nekakve svoje metode, malo onak, malo batine, malo mrkve, ne smijete toliko ovoga spustiti momča da ona prestane vjerovati u sebe i to je bilo glavno. Znači ovoga, u tom trenutku smo se odlučili na nekakve i video snimke i analize gdje smo bili dobri i vraćali smo se na to, dobri smo, treba nam vremena, treba nam samopouzdanja, ali treba nam i rada, primit se posla, nema ništa od kukanja. Svakoj momčadi na svijetu dođu takvi periodi ovoga, što se prije vrati, što si veći. Ampak če je Maribor v nekem momentu na 8. mestu prvenstvene lestvice, potem ima vsak v državi, vsak je spremljal nogomet svoje mnenje, tudi o trenerju, o izboru igralcev, o tem, kateri igralci so takrat prihajali in seveda vsak pričakuje, da bo vsak novinec, ki pride v stilu Maradone, popeljal spet Maribor v neke. Kako ste takrat sami dihali osebno in ali ste v nekem momentu se vprašali, morda pa to ni bila najboljša poteza? Zame osebno. Ne, nisam dvojili, nisam bilo ovoga u nekakvim takvim razmišljanjima. Da se malo vratim i na Simona izlagali smo o njemu, pa isto tako i Radovan kao moj prethodnik. Negdje vam se čini ono da radite Sizifo posto, gurate kuglu, gurate, dođe ona do pola, dva igrača se povrijede, dva vam prodaju, pa se sve sruši nazad, pa ponovno guraš, opet se nešto dogodi. Ovisimo u tržištu, sigurno moramo živjeti i od prodaje i nekad se dogode takve planske, a nekad i neplanske situacije i nije lako ni rukovodiocima, ni sportskim direktorima, ni predsjednicima. Mala smo sredina, mala država, namaknu sav novac i onda je tu konstantno žongliranje i balansiranje. Lako je kad imaš masu novaca, kad imaš nekakvu perspektivu od 2-3 godine, onda se lako slaže momčad i onda se sve to ide. A ovako morate malo na nekakve šokove, na osjećaj, nekad je nešto i na čiribu čiriba, kad je dobro onda ispadnete veliki, kad možda i pogriješite ovoga, brzo se morate iskorigirati. Vjerujem da smo te loše trenutke prevazišli, ne utvaram da ih neće biti još kroz sezonu, ali treba ostati u fokusu i jednostavno baviti se onim što je prioritet, a to je nadgraditi momčad, dati joj još nešto i skrivati svoje mane, svi ih imamo. Zdaj ste me u delu tega vašega odgovora malce spomnili še na eno vprašanje, ki je kar precej vroče, prestopni rok, omenjali ste športnega direktorja. Imel sem občutek po zadnji vaši izjavi, po tekmi v Kopru, da niste najbolj zadovoljni s tem, kaj se je trenutno zgodilo v prestopnem roku. Arnel Jakupović je trenutno edini novinec. Vi ste si verjetno želeli še koga. Pa da, dogodilo nam se trenutak da smo ostali bez Roka Baturine. Ja sam to navijestio jer poznajući Ferencvaros i svaki klub koji vam daje
igrača na posudbu očekuje da bi igrali. Kad Roko je izgubio svoju poziciju, znao sam da će otići. Trebali smo odmah tražiti rješenja. Bilo je neke rješenja koje nam se nisu dogodila, nešto zbog financija, nešto zbog toga jer su igrači odlučili se za druge sredine. S Arnelom sam zadovoljan i mislim da će moći mi tu popuniti tu rupu i ući. Ono što je konstantno strah i danas bit ću otvoren sa svima vama je trenutak da ne dođe nekakva nemoralna ponuda za Žana i da izgubimo Potnika, jer vidite i sami da nas nosi. Ok, momčad čini njega velikim, ali on vraća momčadi, tako da tu se samo nadam da ćemo naći rješenje da Žana zadržimo barem do ljeta. A ja ću inzistirati u slučaju Europe, daj Bože, da ga imamo i do kraja kvalifikacija. To je izuzetno bitno. Žan Vipotnik se je s sjajnim zadetkom pospeo skupaj s Dakojem tudi na čelo lestvice strelcev. Kmalo bomo seveda videli tudi te vrhunce tekme v Kopru in njegov zadetek. Damir, nekako se mi je zdelo po priložnostih, vsaj nekaterih, ki ste jih imeli v prvem polčasu, da ta, iz katere je Vipotnik zadev, niti ni bila ne vem kako zrela. Ste imeli še nekaj bolj zrelih zadev. Res neverjetno je, praktično z vseh položajev zadeva, kar precej imate vi prste vmes, da ste ga povsem prebudili. Nekako se je še iskal do vašega prihoda, zdaj pa povsem eksplodiral. Pa bitno, kaj ste naredili? Da. A izuzetno je bitno, pogotovo za napadalce, da osjete tu taj suport trenera i povjerenje. On ga je zaslužio sam, ušao je 2-3 puta kao rezerva Roku, kao ono igrač kojega koristite zadnjih 20 minuta. Postigao 2-3 dobra pogotka i zavrijedio je to. Roku je bio u jednom trenutku u lošoj situaciji. Ono što sam mu ja zamjerio bio je i trud i količina kilometara protiv Olimpije i onda sam odlučio maknuti njega i Tolića kao opomenu momčadi. Žan je tu priliku svoju iskoristio i od tad gura. Ono što ste rekli, raznovrstan strijelac. Desna noga, lijeva noga, glava, van 16-terca, unutar 16-terca. Ova dijagonalna dubina, način na koji je sad zabio gol, izuzetno dobro i osjeća. To je pravzapravo neobranljivo. Ne? Igralec je na njem. Tudi vratar je sorazmjerno dobro postavljen, pa je našao. To je razlika od vrhunskih strijelaca. Mislim da će se sezona složiti sa mnom kad u takvoj brzini gađate obrambenom igraču kroz noge. Golman više nema šanse za reakciju. Meni se čini da je gađao i to je ta razlika između velikih. Zoran, kaj ste vi lahko sploh zamerili branilcem? Mittendorfer je bil ob Vipotniku. Tudi vratar težko odreagiral tako na tančnem diagonalnem strelu. Kaj ste povedali svojim fantom, ko ste analizirali ta zadetek? Ja, mi smo se danes pogledali pač analizo konkretno pred tem golu. Je mene prvo razjezilo, se pravi, Omarja so preigrali, kot da ga ni. Se pravi, to se na treningu ne more zgoditi. Druga stvar, mislim, da je bil gol, da bi se dal rešiti, se pravi, Maj, glede na pozicijo, da je videl igralca, bi bil lahko še bliže. Normalno tudi predolg korak zadnji in Vipotnik, pač dobro vemo, tako kot je rekel trener, ne rabi veliko, je pač to s pridom izkoristil. Ja, in ko gre, ne? Sploh pri napadalcih je to samo se ga še potiska naprej v neke svoje priložnosti. Zdaj še ta obranjena 11 metrovka, Damir, zdaj prav zanimivo je, da sta na koncu junaka te tekme tista, za katera praktično še pred tekmo niste vedeli ali jo boste sploh še imeli. Ne? Tudi Jug je imel nekaj ponudbe. Jug je isto tako imao ponudbe, mislim da Azerbejdžani nešto slično, ali nije se odlučio, ostaje. O Karabagu govorimo. Je, pretvorio se u junaka ove utakmice, da. Izuzetna je stvar obraniti 11 metara kod rezultata 1-0. To ponovno diže momčad, odnosno protivničku momčad, opet malo baca iz fokusa i imali smo snage nekako i pameti izdržati sa nulom do kraja na našoj strani. Zoran, te 11 metrovke, ih verjetno sanjate u tej sezoni. Ne? Četrta zapravljena. Ko smo prije o statistiki govorili, je to nekaj, kar človek ne bi načrtoval. No? Ja, res je, tako kot ste rekli, četrta zgrešena, zgleda, da bomo mogli cel trening posvetiti samo streljanju 11 metrov. Glede zadnje, z vsem spoštovanjem do vratarja, mislim, da je bilo ključno to, da je bila slabša izvedba.
Kako pa sicer spremljate? Ampak ima drugače dobrega vratarja, ne, za 11 metrov. Se je nekako zbalansiralo. Ja. Praktično, ko je na tekmi Kopra 11 metrovka, je bistveno več možnosti, da ni zadetka ali 11 metrovka za Koper ali proti Kopru. Ostaja strelec oziroma izvajalec 11 metrovk isti ali se bo še kaj zarotiralo za naslednje tekme? Ne, smo zarotirali. Jaz upam, da bomo do konca sezone našli. Zdaj so trije zapravili. Ne? Ja. Za moj okus, iskreno, Maks Barišić najbolje strela, zaradi tega, ko bo v igri, bo on izvajal. V kakšnem stanju je Maks? Ja, Maks je vedno v boljšem stanju, po moje neki oceni, je zelo blizu, da bi nam lahko pomagal. V sredi imamo zopet neko prijateljsko tekmo, ko bomo probali izkoristiti čim večjo minutažo, da se čim prej vrne, kaj ti dobro vemo, kako je pomemben za našo ekipo. Zdaj, našli smo direktno na, bo rekel, meso, no, v neke situacije, ampak ocena tega dvoboja, pač, kako ste ga na koncu videli skozi vaše oči in kje bi lahko mogoče svojo priložnost še našli? Ja, mislim, da je Damir iskreno povedal, da bi šla res lahko tekma v obe smeri, se pravi, oni so, bom rekel, tudi res neko prvo pol priložnost izkoristili, malo tudi, tako kot sem govoril o kvaliteti, malo tudi splet nekih srečnih okoliščin, če pogledamo, je šla kar dvem igralcem žoga med noge, ampak na koncu pač treba dati gol. Imeli smo mi potem kar nekaj priložnosti, da bi lahko izid izenačili, lahko bi potem oni zopet povedli, so imeli en protinapad, ki bi šli lahko na 2-0 in potem proti koncu tekme zopet mi malo pritisnili, ampak na koncu treba biti iskren in zaslužena zmaga Maribora. Tudi v Mariboru je bila tekma zelo podobna, pa smo na zelo podoben način mi zmagali. To nas pač ne sme, bom rekel, pod mač povedan ubiti. Mi moramo še zmer verjeti, da ni bilo vse tako slabo. Bilo je kar nekaj dobrih stvari, se pravi, eno Maribor, jaz sem si ogledal veliko, tekem tudi v pripravah, v živo, za naše razmere imajo res ogromno kvalitete. Mislim, da jim, mi nismo pustili veliko in da smo imeli veliko priložnosti, tako da to je neka dobra popotnica za naprej, imamo pa ogromno rezerve. Je bila pa prava nogometna kulisa znova v Kopru. Koper sicer postaja neka trdnjava na Bonifiki, ste izgubili prvič po 5 mesecih, ni vas lahko premagati na Obali? Ja, mislim, da smo že dobili nek status, da pač vsi, ki vidijo Koper, da vejo, da jim ne bo lahko, mene to kot trenerja zelo veseli. Zopet smo pripeljali veliko igralcev, verjamem, da si bomo izborili to leto Evropo in da bomo Slovenijo predstavljali še v boljši luči. Zoran, poškodba Novoselca bo terjala še nekaj časa njegovo odsotnost. Zdi se, da ste najbolj tenki trenutno ravno na zadnji liniji. Ja, zopet, jaz vedno v šali pravim, ko mi ponudijo nekega igralca, vprašam, kaj z njem narobe. Pripeljali smo, se pravi, Biliča, gre za dobrega igralca, ampak tudi njemu manjka tekem in to se pač vidi. Verjamem pa, da z Ivanom ni nič hujšega in da se bo čim prej priključil ekipi. Ja, ker na pol sezone je dogovor potekel z Rajčevićem, ki ga klub ni podaljšal. Tudi kar ogromno rotacij na obeh bočnih položajih, se zdi, da od teh prvih 5-6 ekip še najmanj vi ste našli doslej, no, neke stabilne nogometaše na obeh bokih. Zdaj, vemo, prišel je ja, tudi Koderman, zdaj ravno iz Maribora, pa mogoče potem tudi Damir še kako reče o te. Verjetno niti Damir ni vedel, kdo bo pravzaprav začel na bočnih položajih. Pri Kopru je to vselej nekako neznanka. Ja, Palčič, Kambič se menjujeta, no, vse. Ja. Ja, da ne bomo mi preveč pametovali. Glede Vida je imel malo tudi sreče, kajti oba bočna naša igralca sta poškodovana, ampak v življenju moraš znati izkoristiti priložnost. Za njega je ena odlična tekma. Dobro se fant zaveda, katere stvari mora popravljati. Tudi vem, da pač se Damir dobro zaveda njegovih kvalitet, samo včasih prideš v nek trenutek, ko je nekdo že ustaljen, ko ima ogromen izkušen in ni lahko vedno mladega igralca, če ti ni nuja
Isto bi reagiral kot Damir, tako da v življenju se ti morajo, tako kot sem rekel, neke stvari poklopati. Za njega mislim, da je bilo najbolje, pač, da se poišče novo sredino. To pa ne pomeni, da si Damir mislil, da je on slab igralec. Damir, tu vas moramo vključiti. Dobro odigral ta pogovor. Odlično si me uvranio. Ne, situacija je vrlo jednostavna. Znači, Psikošek je reprezentativac i praktički je on bio nosioc naše igre. Bio je trenutak. Ampak u nekom momentu ste s Gregorem bili... Bio je trenutak kada sam tražio opciju broj 2 i jednostavno u utakmici gdje sam tražio opciju 2, preferirao sam Kodermana i Koderman je u toj utakmici igrao lijevog beka, načo desnog i dogodilo se da mi je načo više pokazao na desnoj strani nego Kodi na lijevoj. Razumijem, mladi igrač, pressing, pritisak, nema kontinuiteta, jednostavno bio je žrtva. Ja sam, evo, bit ću opet iskren, bio protiv da ga prodamo, htio sam da ga posudimo, ali i Kodi je inzistirao, Koderman je inzistirao da ode u novu sredinu, da ode iz kluba, nismo mu tu htjeli praviti problem. On je mladi reprezentativac, vjerujem da će puno toga pokazati. Njegove kvalitete su neosporne i mi smo ih mogli koristiti, ali kažem, u tom smo trenutku imali ovoga Sikošeka plus toga, kako je Zoran rekao, imperativ rezultata. Nismo bili u bajnoj situaciji, nisam baš imao puno vremena eksperimentirati na svim stranama i čekati određene igrače. Njegove kvalitete su vrhunske, osobito u napadačkom dijelu, izuzetno dobar centar šuta, tajming ulaska u dubinu, u prostor. Problemi s kojima će se boriti su sigurno defanzivne prirode, tu još mora poraditi, ali i Zoran to je već isto sigurno tako perfektno detektirao. Vrijeme je ispred njega, ja kažem jedan, nazovi ovoga trener koji te ne voli ili dva, ne mogu te ubiti kao igrača, mogu te samo čvrsnuto ojačati i uvijek ćeš ti isplivati u nekoj drugoj sredini. Veliki igrači nađu svoj put, nekad je on trnovit, ali što je trnovitiji, to je na kraju pobjeda slađa. Je pa Koderman veliko dela s Iličićem, ena na ena. Kako ste bili zadovoljni z Iličićevo predstavo? Nekako smo ujeli da vas je malce motilo to da je bil nekoliko preveč nervozen na tej tekmi. Prema njemu sam najkritičniji i ispričavam se unaprijed i njemu, ali jednostavno od takvog igrača znaš kakva je kvaliteta, znaš šta sve može i onda toliko i očekuješ. I on ne smije imati poštedu, on je taj koji mora biti lider, koji mora biti nosioc. Bilo je trenutaka kad je odugovlačio sa predajem lopte, kad je navlačio na sebe 2-3 igrača. Super, on kad iz toga izađe odmah nađe višak, ali nekad je to malo previše i možda u riskantnim zonama. Tako da dobio je kakvu bukvicu, nadam se da me nije krivo shvatio, ali to je samo zbog toga je veliki igrač jer puno od njega očekujemo definitivno. Ja, i zdaj prihaja derbi z Olimpijo, po navadi takšni igravci ravno na takšnih tekmah pokažejo največ, to je verjetno tudi nekaj, kar vi pričakujete od njega. Kakšno je tudi stanje s Stolićem, nas zanima? Pa da, razmišljala sam da je Iličić vrlo blizu udarnih 11 protiv Olimpije. Ekskluzivna informacija. Ja. Nas pa zanima, glede na to da je klub takrat ispostavio da bo vsaj dve tekme še Tolić izven kadra, pa je zdaj zaigrao u Kopru. Pa čestitke našoj fizioterapeutskoj službi, zaista su odradili junački posao. Naravno i Toliću koji je sa bandažom i sa ipak određenim bolovima uspio nastupiti preko svih rokova kako smo planirali. Nije jučer bio briljantan, ali puno znači tih 20 minuta kao adaptacija za nedjelju, ali nema ni on garanciju da će biti u startnih 11. Vidjet ćemo kako će on i njegov utjecaj na momčad biti kroz pripremu cijeli tjedan. Petak, subotu ćemo odlučiti o udarnih 11. Zoran... Pa velikokrat u takšnih situacijah, verjetno tudi na Hrvaškem, pravio pila naopako, ne? Ampak verjetno niste šli zavestno u to zadevo, kaj ti bilo je objavljeno resnično da Tolića ne bo ne u Kopru, ne proti Olimpiji, res je bilo kar presenečenje ko ste ga poslali. Ja sam očito malo pesimist u tom. Ne, zagovaram situaciju da igrač kad mi uđe mora biti 100% spreman, to je prva stvar. Druga stvar, reozljeda je nešto što je najopasnije. Uvjerili smo i moji fizioterapeuti i doktori da će sve biti u redu. Vjerujem im,
nemam tu diplomu. Kakšno pa je zdaj njegovo stanje? Sve okay. Danas je odradio odličan trening, kompenzacijski trening sa ostatkom ekipe koja jučer nije igrala i izgleda to dobro. Naravno, treba mu još i određenih kilometara, ali vjerujem da će kroz tjedan to biti ok, da će konkurirati, ali ne mogu sa sigurnošću. Će se lako malo uključiti. Jedna anegdota, zapravo bili smo v Turčiji na pripravah in se je pač tolič poškodoval. Je očepal z igrišča in Damirov pomočnik je pač rekel, 3 tedne, ja sigurno ne bo. Dobro sem razumel, da je hotel to meni sporočiti, takrat če ni bilo jasno, za kakšno poškodbo gre, tako da nas ni zavaravali ta podatek. Je pa vseeno zanimiva zadeva to, da ste se na pripravah videvali, da ste bili eni in drugi v Turčiji, da ste marsikaj videli strani enih in drugih in da vas je žreb združil ravno v prvem krogu pomladanskega dela, ampak očitno nekih večjih neznank ni bilo. Čeprav, Zoran, tako kot nekateri drugi klubi, ste vi poizkušali malce zakriti zadeve, predvsem na tisti zadnji prijateljski tekmi z Dunajsko Sredo, čeprav so prišle informacije, da ste delovali zares sjajno, da ste bili zelo agresivni proti kakovostnemu tekmecu. Ste ravno zaradi teh dobrih predstav vaših fantov, predvsem v drugem delu priprave, v rezultatskem smislu tudi ste bili prepričljivi, pričakovali še več, predvsem v napadu zdaj proti Mariboru? To, kar sem pričakoval, smo tudi pač dobili. Še enkrat, mi smo imeli dovolj priložnosti proti Mariboru. Jaz sem se dobro zavedel, kako je Maribor kakovostna ekipa. In če pogledate vse naše priložnosti, težko jih imaš več. Se pravi, na teh highlightsih veliko ni situacij, ki bi mi z eno podajo lahko prišli v priložnost. Zavedam se, da te tekme, ki smo mi odigrali, da se enkrat začne prvenstvo, da je to neka nova zgodba, kot je Damir povedal, te prve tekme so vedno nepredvidljive, tako da me ta tekma pač ni zavarala. Dobro sem se zavedel tudi, česa smo sposobni, ampak ne glede na vse, celotne naše priprave proti dobrim nasprotnikom nam pove, da jutri, ko verjamem, da bomo igrali Evropo, da nam bojo te tekme zelo prav prišle. Zelo mogoče je kdo malce debelo pogledal, ne, ko Koprčani gredo na priprave v Turčijo, ko bi lahko trenirali doma, si kdo tudi misli. Kaj dajo takšne priprave ekipi, pa ne samo na igrišču, nek fokus, nek team building na koncu koncev, tudi v popoldanskem času ali pa v tistem prostem času? Ja, imeli smo tudi malo sreče, kajti mislim, da bi to najslabši teden. Vremenski pogoji so bili v Kopru zelo slabi. Mi smo imeli v Turčiji odlične pogoje, razen enega dne, ki je malo bolj pihalo. Ampak tako, kot ste rekli, ogromno novih igralcev, ekipa se malo poveže in čas bo pokazal, ampak verjamem, da smo te priprave dobro izkoristili. Se bomo še enkrat videli tudi posnetke iz dvoboja Koper-Maribor, glede na tudi, da je to najbolj aktualna tema. Zelo mogoče, kaj je še tisto dobrega, pozitivnega iz tega dvoboja, kar boste črpali, kar ste že opozorili igralce za to, da se splača uporabljati in koristiti tudi v naslednjih obračunih? Se pravim, težko rečem, da je bil Maribor na tej tekmi, da nas je nadigral. In to je neka popotnica za naprej. Se pravim, mi smo sposobni vsakega zmagati. Mislim, da gremo tudi z vsakim vsaj 50-50 v tekmo. To je neka popotnica dobra za naprej. Ampak, tako kot sem rekel, v življenju te ne smejo stvari uspavati. Zdaj le nas čaka isto tako težka tekma, se pravi, proti Gorici v naši ligi. Take potem tekme, še Olimpija, če se namotim. Tako. Ampak, ok, so ostali igralci dovolj blizu, je bila žoga dovolj hitra. Ste bili s temi elementi so dovoljen. Predvsem to govorim, ker smo pripravili še eno grafiko, ki bomo tudi videli, predvsem to, kje so se gibali nogometaši, večji del igrišča in od katerega do katerega nogometaša je žoga šla največkrat. Morda malce bolj izrazito vse skupaj na strani Maribora, ampak bomo to zadevo tudi na velikem ekranu potem videli in boste tudi sami bolje videli kot tule za menoj. Bomo videli, da so Koprčani vendarle svojo igro bazirali, začenjali večeroma od Maja Mitnedofe do Tičiča, pa potem malce leva stran, pa sredina na kotnika. Zoran, kaj vi vidite iz tega takole na hitro, ne vem, če ste prej že se ukvarjali tako podrobno z analizo, glede na to, da je malo časa po tekmi?
Ja, na tej tekmi mislim, da v sredini nismo bili pravi. Sploh tukaj mislim na našega Omarja. Ni bila najboljša tekma z njegove strani. Tudi Kotnik ima ogromno rezerve. V nogometu je veliko krat tako, da tisto kontrolira sredino, kontrolira igro. Maribor je bil v tem segmentu bolj miren, malo boljši pod pritiskom, na trenutke bolje čuval to žogo. Ampak ne glede na vse, tudi mi smo imeli neke te svoje trenutke, ki jih pač nažalost nismo izkoristili. Tam smo še... Vidimo Milec, Iličić, Repas so odebeljeni, ne, kar pomeni, da so bili več pri žogi, da je šla ta žoga in ta vaši napadi bolj po desni strani, potem na Vipotnika načrtovano, ali je Koper zapiral drugo stran, pa se je tule pojavljalo več prostora. Zdaj, težko rečemo nepričakovano, ne načrtovano mimo Iličića. A malo ću više otkriti, ali slobodno, evo, radi gledatelja i radi vas, baš ste mi dragi. No, hvala. Prvo bi na Koperov passing, evo, naša strategija utakmice, znači, Omara smo ovoga okarakterizirali kao ključ njihove igre, odnosno Omar je taj koji daje taj dubinski pas, probija nam veznu liniju prema Kotniku, a onda kad je Kotnik dobija loptu među prostor, onda su to opasnosti. Tako da smo mi Vipija postavili tako da nam skriva Omara, da Omar nije puno u kontaktu s igrom. Pustali smo da igraju dva centralna branilca, a Vip je skrivo Omara. Zato je puno lopti na Tičića, jer Omar tu nije dobio svoju poziciju. Vipotnik je to jako dobro radio. Ovo što se tiče naše igre, to je nekakva naša filozofija, znači na lijevoj strani široko Brnić čisti proboj 1 na 1, 2 na 2 sa Sikošekom. Na desnoj strani smo kombinatorni jer Iličić ulazi u sredinu, tomu dolaze pomagati Repas i Božić i tu smo hrabri i odlučni probijati ne samo u nekakvom brojčanom višku, nego i kad smo u manjku. Oni mogu proći i njih četiri na pred protivničkih, tako da na toj strani definitivno kombinatorni. Mislim da je to nekakav univerzalni graf naših zadnjih 5-6 utakmica. Aha, i zdaj gremo še na taktiko za tekmo za Olimpijo. Evo, šalim. Sve sam rekao. Zorana sam še želel vprašati, glede na to, da smo s Damirjem že govorili o prestopnem roku, kar precej novincev. Zoran, pri vas jasno tudi nekaj odhodov, pa nekaj novih obrazov, kako ste generalno gledano zadovoljni z novinci, Kodermana smo se malce že dotaknili, kaj pa ostali? Ja, vedno govorim, da nerad govorim, se pravi, na začetku, da bo čas pokazal, ali so okrepitve ali ne, ampak iz treninga v trening fanti dokazujejo, da so nam dodali kvaliteto, menim, da bojo skozi čas vedno boljši, kajti imamo par igralcev, ki zelo dobro že zdaj izgledajo in jaz komaj čakam, da se čim prej vrnejo na igrišče. Zoran, dobro, tri dni so še, oziroma dva dni še za prestop v ligo. Kaj pa Andrej Kotnik? Kar nekaj zanimanja je vladalo zanj, govorilo se je o romunskem prvaku Klužu. Boj, da so ga tudi spremeri zdaj na tekmi v Kopru. Kaj so videli, kaj niso videli? Predvsem pa ne zanima, ali je še naprej in ostaja član FC Koper, ali bo prišlo do kakšnega prestopa, kako je zdaj z Romunijo, pa kako je ne nazadnje tudi z Latvijsko Rigo. Ali pa je to bolj vprašanje za Ivico Goberca. Tudi, ampak verjetno trener vsaj približno spremlja, kaj se dogaja, ali pa ima informacije. Ja, tako kot ste rekli, te stvari prepuščam Ivici, ampak sigurno, da so vedno na vezi. Dobil sem tudi jaz pač podatke, da pridejo nekateri ogledniki na našo tekmo, ampak če gre za tako resne klube, sigurno, da ne gledajo samo eno. Vem, da se dobro in zelo podrobno pogledajo te stvari. Če bo prišlo do predstopa, pa če bo, verjamem, da imamo zdaj dovolj širine, glede na prvi del, da kdorkoli bo šel, da bojo te novi igravci to lahko nadomestili. Se pravi, nič konkretnega, Andrej Kotnik je tam moment še v FC Koper. Jaz imam drugih. Bomo preverili potem telefon od Zorana Zeljkoviča, če je slučajno vmes dobil kakšno informacijo. Dejal sem, dva dni sta še možen, kakšen prihod še možen v tik pred 12, pet pred 12? Ne, glede prihodov. Ste zaključili? Tako smo zaključili, edino kakšen odhodno. Je bil pa to... Še kakšen drug nogometaš, se pravi, poleg Andreja Kotnika, ki je zanimiv. Ja, obstajajo še nekatere
se pravi zanimanje za nekatere igralce, tako da do zadnjega trenutka se ne bo vedelo. Damir Krznar je dejal, da pod 3 milijone ne spusti Žana Vipotnika. Boste vi kakšnega omenili od teh nogometašev? Vaših, jasno. Tako kot Damir si tudi jaz želim. Se pravi, trenerji se želimo, da je čim manj pač odhodov, po drugi strani pa razumemo, da klub od nečesa mora živeti. Mene kar veseli, da v Kopru zelo dobro sodelujemo, da imamo iste poglede, kajti to se mi zdi zelo pomembno. Velikokrat se v nekaterih klubih pač pride kakšen igralec, ki ga klub ne vidi ali obratno in potem je to pride do nekega kaosa. Tako da mislim, da gre Koper nekaj in vse v neko pravo smer. Ja, in Koper je doživel prvi poraz po oktobru v državnem prvenstvu, tako da neka stalnica zagotovo je. Koper je zdaj z drugega sicer zdrsnil na četrto mesto, ampak vsi vidimo, kako majhne razlike tale boj za evropske vozovnice bo resnično srdit. Kaj si še želel dodati? Ja, Damir, 5:12, kakšen prihod še v Maribor? Pa mi još jesmo aktivni, još ima nekakvih kombinacija, da ih sad ne otkrivam, nisam siguran koliko su izvjesne, ali možda se još nešto dogodi. Ja, ker tisto, kar ste otkrili, ne vem če vi, ali pa ne posredno vi, kar je prišel v Jano, se na koncu nije išlo, ne? Tista vaša želje, kar ste asistirali, so padlo vodo. Da, ma ok, ja sam ovoga malo sukreator u smislu ovoga te nekakve transfer politike, da sam zaista rekao ovoga sportskom direktoru da kadar je bio dosta širok i na nekim pozicijama smo imali hiperprodukciju i previše igrača i zaista sam molio da prvo malo to bolje rasporedimo i da prvo napravimo 2-3 odlaska prije dolazaka ovoga, logičnije i financijske, isto tako i nekako rasteretiti momčad jer jednostavno kad imate 10 veznih igrača, u utakmici su vam 3, imate trojicu, četvoricu na tribini, a nije lako poslati igrača na tribinu i isto tako nije ni igraču na tribini lagano. Tako da to je nekakav dio gdje smo morali reagirati. Dogodilo se da je Vidaković otišao na posudbu. Može se još dogodi eventualno kakva posudba u ovih par sati ili dan, dva do kraja prvog broka. So se pa zabavali Dejan na tribuni in sicer bili tokrat u Kopru tudi navijači, navijačice iz Bergama, kjer so včasih stiskali pesti za Josipa Iličića pri Atalanti. Tokrat pa so prišli na tekmo v slovensko državno prvenstvo. Videli boste simpatičen posnetek, ki je nastal po obračunu, ko si je Josip Iličić vzel čas, jih pozdravil in en izmed navijačic tudi podaril dres, podpis. Skratka, poglejmo si, kaj se je še dogajalo poleg vsega v Kopru, ker nogomet na koncu koncev ni samo tole na igrišču, ampak malce folklore tudi izven tega. Jano, kje so še firme kolesti? Bane, se vidimo. Tu sam. Jodi, sir. Poi fare un messaggio verbo. Ja, tako torej tudi v Kopru je bilo po tekmi še malce dodatka, sodnikovega dodatka in Josip Iličić si je vzel čas. Verjamem, da ga bomo v prihodnje uspeli izvabiti tudi v naš studio, ker bi to bila ne nazadnje dodana vrednost za vse. Dobrodošel. Prav gotovo. Dobro, toliko torej o Koper Maribor. Mi bomo nadaljevali samo naše druženje. Najprej si bomo pogledali tudi naj gol, naj obrambe, potem pa tudi razmišljali o sodniškem pogledu in ne nazadnje napovedali obračun Maribora in Olimpije. Torej, najprej Triglav, naj gol, naj goli, naši predlogi tega 21. kola. Nukić proti bližnji vratnici in Bravo se je za kratko obranil, potem pa hitra napad, gol! Krasno! Kakšen golaso Anes Krđelić! No, na tak način se igralec predstavi navijačem. Nađaj prišel je od Višića, Šaba Nađaj! Pasta je šik, kratko daleč, gol! Lazar Sličić! Lazar Sličić 2-1!
širok pa z visoko. Dolgo podajo na polovico Radomelj Ankrah za Vekića. Tole je priložnost in gol! 93. minuta izenačenje, no zdaj pa je Vekić sijajno odreagiral in odrešil gostitelje, ki so bili na robu prepada, blizu temu, da doživijo poraz proti neposrednemu tekmecu, tako pa so se zdaj... No, pripadajo Mariboru. Milec, dobro Milec, pozdraviti Davarno, pa Vipotnik, Vipotnik in ena proti nič. Kakšni strelski formi je Vipotnik, to je res neverjetno. 20-letni napadalec Maribora. Ne vem, zakaj se mi zdi, za kateri gol se bo odločil Damir Krznar in za katerega se zagotovo ne bo Zoran Zeljko. Kaj ti misliš? Torej, ja. Krđalić, Zličić, Vekić in Vipotnik, se jasno, bolj za šalo kot za res. Damir, za koga bi se vi odločili? Kateri je bil najlepši? Kod mene se jasno. Mislim, jasno je koji mi je najdraži. Najdraži je sigurno od Vipotnika. Anes je zabio jako, jako lijep gol. S tim da je i gol Vekića jako teško za izvest takav udarac. Isto je to jedna svojevrsna masitorija. Ja, in Zoran? Hrati še pomemben gol, ja. Strinjam se, gol Olimpije za mene najlepši. A, Olimpije? Anes Krđalić. Da, Anes Krđalić. Okay. Zares sijajen zadetek na debiju v prvi slovenski nogometni ligi. Nič lepšega. So se pa izkazali ne samo strelci, tudi vratari. Ne? Res je. Naj obrambe, naši predlogi in od te oddaje naprej lahko tudi na naši spletni strani www.trikratvojnivesportklub.si glasujete za naj obrambo po vašem izboru. Zdaj bomo videli torej, kateri vratari. Imamo namreč 4 pripravljene obrambe, 4 različne vratare. Poglejmo. Suči preigrava Koderman potem do odbite žoge. Koderman se odločil za predložek. Edo Voni in v zadnjem trenutku Ašbejuk. Predložek tokrat sicer v gibanju proti naprej z razlik. Odlična podaja za Brniča, ki ima ogromno prostora na levi strani. Brnič in brani Golubovič. Lepa priložnost za Božiča. Ni še konec nevarnosti. Hiter prehod in konstantno se pojavlja dve opcije. Ali je to Iličić v sredini ali pa Božič. Pišek se tule ponuja, lepo sta odigrala. Nekaj več prostora za Strajnarja. Oster predložek in prva prava priložnost. Tudi za Domžale na tem srečanju zaključil je Žiga. Res se je danes že veselil zmage na derbiju v Kopru. Žiga pa je zapravil tole priložnost. Ja, nekaj sijajnih obramb, predvsem tista Golubovičeva je nekako padla v oči. To je tisto, ko sem prej dejal, da se mi dozdeva, da je Vipotnik zadev z težjega položaja, kot pa je bilo še lepih priložnosti za Maribor, pa tudi za Koper, to je treba priznati. V nadaljevanju se bomo posvetili še napovedi velikega derbija v nedeljo 15. v Ljudskem vrtu Maribor Olimpija, to bo naslednja tema takoj po oglasih, potem pa Damir Skomina s sodniškim pogledom in Jaka Kozmelj s fantasy kotičkom. Še bo zanimivo, ostanite.
Debata še traja in traja v našem studiu in še bo trajala nekaj časa, kajti kot sem dejal, je pred nami nov krog, 22. krog državnega prvenstva, odprla ga bosta sicer Tabor in Celje v soboto že ob 13. uri, potem še Radomlje, Mura in Gorica, Koper tudi z našim studijskim delom, potem pa v nedeljo Bravo, Domžale in Vrhunec, prav gotovo 22. kroga Maribor, Olimpija. En derbi, Damir Krznar, je za zdaj za vami, en veliki slovenski derbi, Olimpija Maribor 1-0, takrat vemo Maribor v nekem povsem drugem občutku, to je tisti nesrečni, za vas nesrečni oktober, za Olimpijo jasno precej bolj srečen, kar hitro ste ostali na začetku drugega polčasa z igralcem manj, to je zagotovo na nek način vplivalo na nadaljevanje srečanja, potem pa Kvesičev gol iz 11 metrov, ki je 1-0 za Olimpijo. Morda spomin na ta derbi, kar precej je bilo govora tudi o sodniških zadevah, zdaj je verjetno to malce pozabljeno, ves fokus prav gotovo zdaj na tej tekmi v Ljudskem vrtu. Je, u toj utakmici jednostavno, mislim da je naša najlošija utakmica, jer možda smo putili jedan ili možda nijedan gol prema vratima, bez obzira na igrača manje, dogodi se trenutak kada jednostavno možete i u takvoj utakmici doći do nekakvih prigoda. Nismo bili kompaktni, nismo bili dobri u toj utakmici, ni energetski nismo izgledali dobro, ali dobro ste rekli, to je bio moment u kojem nismo bili pravi, to je bio... Ušli smo u ovu utakmicu sa ovoga ranom na srcu koju nam je Zoran priuštio tjedan dana prije. Ja, že prej sam se spomnio na to ko smo govorili o tem oktobru da je imao prste u mjesec tudi Zoran svojimi fanti. Ali velim, ovo nova utakmica i svaki je derbi bez obzira na poziciju na tablici, utakmica za sebe, tu mnoge statistike i nekako očekivanja padaju u vodu. Ono što je sada bitno, i mi i Olimpija ulazimo u tu utakmicu sa pobjedom, sa jednom dobrom partijom iza nas. Oni rasterećeni u smislu da bodovno su ovoga komotni, da u tom smislu mogu igrati i na nulu koja im je jednaka pobjedi, a opet znajući za prestiž derbija, vjerujem da će se oni postaviti tako da idu na pobjedu i od toga svega nadam se da će profitirati gledatelji. Tole su sicer posnetki s prvega letošnjega obračuna Maribora in Olimpije u Ljudskem vrtu. Olimpija je zmagala s 2-0, Sešlar in Elšnik sta bila strelca, obakrat je bil podajalec Kvesič, ki je potem tudi odločil zadnji dvoboj v Stožicah. Marija, zagotovo dobro poznate že odprej, eden tistih, s katerim se boste zagotovo malce pozabavali, kar se obrambe tiče. Pa i već sad u pripremni utakmice Kvesić je taj koji nam daje najviše glavobolja, zato nema svoju stacionarnu poziciju, nego voli se on otići u vanjsku rotaciju na lijevu stranu, praktički primat loptu bez kontrole kada date takvom igraču sekundu dvije prostora da može odigravati dubinske lopte, a ima izuzetan osjećaj za taj tajming i tempiranje lopte, može vam napraviti puno problema. Vjerujem da ćemo to zatvoriti puno bolje nego što je to bilo u prvoj utakmici. Damir, verjamem da vi niste obremenjeni zgodovino teh medsebojnih dvobojev, prav gotovo ne, ampak malce je tudi mene začudilo, ko sem pogledal statistiko in ugotovil, da je Maribor dobil samo 2 od zadnjih 17 dvobojev in enega od zadnjih 12 proti Olimpiji v državnem prvenstvu. To je v Mariboru vedno zaskrbljujoče, ko ne gre predvsem proti Olimpiji. Vi ste zdaj verjetno odločeni to malce spremeniti v bodoče, kaj ne? Da, nije ugodna statistika, nije ugodna, ali opet ovoga. Ja se veselim takvoj statistici u ovom trenutku, jer onda malo i ona teorija velikih brojeva dolazi do izražaja. Pa ne bomo valjda opet. Še nekaj, ne? Na zadnjih 4 oziroma na zadnjih 5 tekmah je Maribor dosegel samo en gol proti Olimpiji.
To je gol Modrinskega, zaključka lanske sezone, ki je bil kar pomemben v boju za naslov. Takrat je Radovan Karanović še vodil Maribor. Radovan Karanović je sedel tudi na klopi Maribora ob tistem prvem letošnjem obračunu v Ljudskem vrtu, ki smo ga videli, ko je sodil David Šmajc. No in danes smo dobili potrditev, da bo David Šmajc sodil tudi nedeljski dvoboj v Maribor, ampak pred oddajo smo se že pogovarjali, Damir, vi ste dejali, da vas to absolutno ne zanima, da vam je popolnoma vseeno, kdo bo delilec pravice. Ne, v to mogoče iskreno nikada, ama baš nikada ne pogledam ko mi sudi. Ima moja analitika kojem je to obaveza u smislu da pripremi momčad na sudnika koliko žutih kartona daje, koliko crvenih, da li je lak na kartonima, prva stvar, i koliko čvrstu i tvrdu igru dozvoljava, znači da li možemo u nekakav duel ući sa malo više snage ili jednostavno on cijepka igru pa svira svaki faul. Takve nekakve stvari su bitne igračima. Meni kao ovoga treneru, tko mi sudi, nekakve teorije, urota, zaista se ne bavim tim. Sudniki su sastavni dijel utakmice, griješe jednako tako koji igrači. Ja uvijek volim reći, svaki sudac griješi, ali nijedan toliko koliko moj igrač. še nekaj, kar se te statistike tiče, čeprav gre, ko se tekma začne apsolutno v drugi plan. Ampak to, da je Maribor dobil samo eno od zadnjih desetih tekem doma v Ljudskem vrtu, ki je ponavadi na teh derbih razprodan, to tudi malce skrbi. Ampak zdi se mi, da vam je uspelo v zadnjem obdobju, glede na to, da ste na začetku sezone zares nizali slabe rezultate, predvsem doma. Da. Še vedno ste sicer v gosteh dosegli več točk, ampak ta trend se malce izboljšuje. Če sem si prav zapomnil, mislim, da ste dobili zadnje štiri tekme doma v državnem prvenstvu, ampak proti Olimpiji pa je ta statistika res pravzaprav katastrofalna. To je pomemben podatek u nekakvoj psihološkoj pripremi utakmice. Nisam znao da je ovoga samo jedna od deset. To znači da su ovoga onako moguće i igrači izgore u toj nekakvoj želji, jer ja uvijek zagovaram nekakve teorije koje ne moraju biti ovoga točne. Da mi je igrač u nekakvoj sredini pobuđenosti, ne volim kada mi je prenabrijan, previše pobuđen. Isto tako niko ne voli kad mu uopće nije igrač pobuđen. Mislim da tu trebamo biti u nekakvoj sredini, u nekom optimumu, jer ako izgaraš previše, onda i brzo izgoriš. 17 golov je samo prejela Olimpija na 21 tekmah, pa še to na koncu večino, ko ni bilo Viduška u vratih. Zoran, takrat se s Koprom zabili enega v Stožicah na tekmi, kjer bi verjetno lahko in morali odnesti več, kot ste na koncu dobili. Ne? Mislim, da poraz 2-1, če se ne motim. Kakšen je recept, kako premagati Viduška, obrambo Olimpije in potem še Viduška, ki se je spet postavlja tudi v tem kolu fantastično, neverjetno dobro? Ja, res je, gre za odličnega vratarja. Mislim, če se ne motim, da jim je sam prinesel kar nekaj točk. Zelo pomemben član Olimpije, ampak je pa res, da ima Maribor zdaj veliko kvalitete tudi, se pravi, v napadu, predvsem mislim na Josipa, tako da jaz se ne dejem eni dobri tekmi. Kaj pa, komu pripisujete več možnosti za zmago? Težko reči. Jaz pravim, da Unka ne pove derbi, da ima nekdo prednost, se ne razume dovolj nogomet. Ja, bi se kar strinjal. Damir, kako boste vi odreagirali z Viduškem na drugi strani? Kam boste usmerali svoje nogometaše? Ponovite mi ovu statistiku, koliko golova u... Da, on je dobio na 16 tekmah u slovenskim državnom prvenstvu 2 gola. A koliko smo mi zabili u derbijima ovoga zadnjih? Na zadnjih petih samo enega, ja. Da, nisam nekakav ono revolveraž da sad potežem broj golova, ali vjerujem da ćemo pobit jednu od tih statistika, možda i obje. Dobro, se pravi... Se pa že kaj čuti, euforija v Mariboru, počasi, zdaj boste verjetno v prihodnih dneh začutili, ko se boste vrnili v Maribor, kaj se pripravlja? Ko sem prišel v slovenski nogomet, nisam imal taj občutek, da ste toliko onako vruče krvi. Skregani med sabo, ne? Da, i to ne samo ovoga Maribor Olimpija, nego tu je i Mura Maribor, pa Mura Celje, pa Celje Mura, pa ovaj jadranski derbi. Ali to mi je, to je. To je bit nogometa, to je srž nogometa, da jednostavno sve gori, da je ovoga. Mene su
su krivo protumačili nakon one, onog prekida u Ljubljani. Ja sam samo rekao da to je nekakva atmosfera gdje jednostavno svaki navijač želi pomoć svojem klubu nekad krivim metodama, ali da mu je stalo. Ovoga, nisam zagovornik onog dolaska na utakmicu sa hot dogom i Coca-Colom i to, za to mi je kino dvorana. Kakšen utis pa ste si ustvarili o slovenski ligi i o vseh teh peripetijah, ki se dogajajo, o vseh teh mini derbijah, pa povezanih tekmah zdaj, ko se bori za Evropo, ker se de facto, ne, več kot pol lige bori za evropske tekme? Prvo jedna stvar, ako hoćete da vas uzmemo ko analitičara, vidim da vam statistika dobro ide. Ono što je jako dobro za slovenski nogomet je ustrajnost u smislu podrške trenerima. Mislim da je slovenska liga jedna od rijetkih ligi gdje se jako malo trenera promijenilo. Mislim da do sada 2 ili 3. Nema bez kontinuiteta. Nema bez toga da treneru date jedan određeni broj, ne mjeseci nego godina. Da dođe do svoje filozofije, da dođe do izbora igrača za svoju filozofiju i tek onda on može polučiti nekakav rezultat. Ja zagovaram da svakom treneru treba dati 3 prelazna roka da uspije izvrtiti uopće kadar na ono što on misli da mu treba. Nekad tu nema vremena i imamo u to sve razumijevanja. I još jedna stvar, izuzetno taktički potkovani treneri. Zaista sam ugodno iznenađen. Svaka momčad ima svoju filozofiju. Ti jednostavno u skautingu, u utakmici pol shvatiš ideju svakog trenera i to me veseli. Kvaliteta nogometa izuzetno. Svi mi naravno odmah pitaju da kompariram malo hrvatski i slovenski nogomet. Koper, Maribor, Olimpija, Celje, pa čak i Mura, čvrsto stojim da ne bi ispali iz Hrvatske lige, da bi se borili za sredinu, možda u nekim situacijama iza vrh tablice. Zoran, čaka vas Gorica, ne? Da še ta primorski derbi, malce obdehnan. Gorica, ki je dosegla ta remi, ki je velik remi, spoh če ga dosežeš v 93. minuti, ne samo, da si dobil točko, kar morda na lesici ne pomeni veliko, predvsem si nekomu vzel 2, ki jih je že skoraj imel v svojih nogah. In verjamem, da bo Gorica izjemno motivirana za Koper, da je neke posebne ljubezni verjetno ne bo. Ne? Rece, Damir je prej povedal, da ekipe take tekme, se pravi, laže igrajo. Oni, bom rekel, na te tekme nimajo kaj zgubiti, mi pa ogromno. Mi smo pač favoriti, ampak ni lahko zmagati kogarkoli, ampak verjamem, no, da se bomo dobro pripravili, sigurno pa pričakujem zelo težko tekmo. Imate že nekak svojo postavo v mislih ali se v tem tednu lahko res tudi kaj drastično spremeni? Bom rekel na pamet, 4 drugi nogometaži glede na tekmo z Mariborom v vaši začetni enajsterici. Nekatere spremembe bojo, tako kot sem rekel, z nekaterimi stvarmi na tej zadnji tekmi nisem zadovoljen. Igramo zopet potem med tednom, tudi o tem moram razmišljati, se pravi, zelo hitro je tekma, se pravi, že v torek igramo z Radomljem. Imamo dovolj širine, rad rotiram, rad zaupam igralcem, tako kot je pač tudi Damir prej povedal, če igralec čuti podporo, ti sigurno da več. Nimam pred sezono nikoli neke začrtane postave, vedno probam dati vsa možnost in na koncu vedno pravim, da si igralec sam izbori. Ampak Gorica pa Radomlje, ne, če smo pregovorili o Muri, tudi vaša pot in kurs, no, kompas bo od teh 2 tekem zelo pomemben, kam bo potem Koper še v nadaljevanju sezone. Vem, da ne bo tragedija, karkoli se zgodi, niti si ne boste s tema 2 tekoma zagotovili Evropo, ker se pač še igra kar nekaj do konca, ampak spet smo na situaciji, ko je Koper res absolutni favorit. Ja, res je, nerad kalkuliram. Prejšnjo sezono, če pogledate, se pravi, ko smo imeli malo težji razpored, smo zmagovali in potem glih na teh 2 tekmah odnesli skoraj nič. Radomlje so ostale zelo veliko, kot smo na koncu videli. Tako, ja, na tej tekmi nismo bili takšni, kot moramo biti. Ampak po drugi strani pa je ena priložnost, da se zopet vrnemo na pozicijo, ki si želimo. Še enkrat, ne bo lahko, ampak verjamemo, da smo zmožni.
Dobro, nas čaka še sodniški pogled z Damirjem Skomino. Mogoče še ena zadeva, takoj ko boste videli spodnjem delu ekrana novice, ki jih pripravljajo kolegi iz spletnega portala, torej sportklub.si. Tudi o Žanu Vipotniku smo pisali, pa o Damirju Čontali, ki je bil nevoljen jasno po tekmi v Celju. Najboljši iz leta 2020, Mitja Lotrič je kopačke obesil na klin. Zoran, presenečenje? Mlad je bil še. Ja, presenečenje. 28 let. Ja. Ne poznam razlogov, težko komentiram, ampak za moj kus malo prehitro. Če se še čisto malo dotaknemo derbija, me zanima, Damir, a vas zanima, kakšno napoved je dal Albert Riera pred derbijem? Uvijek. Nas tudi zanima. Poglejmo. Well, it will be a derby. It's always a derby. It's one of the game that we have in red in our calendar, and we'll try to win. This is the way how we are heading every game, and we'll try to go there to win the 3 points. We play against them twice. We beat them twice. So keep going. Ja, tako torej Albert Riera, videli pa boste, kako sta kluba že na nek način na svojih družbenih medijih napovedala torej derbi. V mariborskem taboru veliko stavijo na Josipa Iličiča, prepričani so, da bo takole preigraval zmaje. V taboru Olimpije pa so se najprej spomnili na uspešen rezultat proti Bravu in med vrsticami tudi že napisali, da je naslednja postojanka seveda večni derbi v Ljudskem vrtu. Verjamem, da bomo in na eni in na drugi strani v prihodnjih dneh slišali in videli še marsikatero kreativno domislico. Ampak veš, kaj je še morda dobra stran za Maribor? Sej to absolutno bolj v šali kot za res. Ampak če smo prej razkrili, da bo David Šmajc glavni sodnik, ne, v VAR sobi bo Nejc Kajtazovič, torej bo Dobro. Prisoten na derbiju. Veliko krat so bili jezni nanj, ampak ti dve zmagi, ki sem ju prej omenil na zadnjih 17 prvenstvenih tekmah Maribora proti Olimpiji, obe je sodil Nejc Kajtazovič. Ali ima to kaj veze tudi s tekmo, ki prihaja? Še kako vsem skupaj rečemo tudi v naslednji rubriki, to pa je sodniški pogled. In v naši družbi je že Damir Skomina. Damir, lep dober večer, pozdravljeni. Dober večer. Veseli nas, da ste spet v naši družbi. Srečno novo leto, takoj na začetku. Nismo se nič videli v tem času. Hvala enako. Ste ugodno preživeli. Zimski čas je še ni konec, no? Kakšno smučenje tudi, zimske radosti. Rade volje, ampak koleno ne dopušča. Damir, mi smo preden gremo na te situacije, zdaj veliko govorili o tem derbiju, malce tudi o sodnikih, že razkrili, kdo bo sodil. Se vi spomnite, kdaj ste nazadnje sodili na večnem derbiju? Ja, mislim, da konec 2020 je na zadnjih tekem v Sloveniji. Ja, 4. oktobra 2020 v Mariboru, prav tam, kjer bo v nedeljo tekmo. 1-1 je bil izid Jasmin Mešanović za Maribor, Đorđe Ivanović za Olimpijo. Takrat nisem sicer šel do potankosti pregledovati, ampak skoraj bi si upal trditi, Damir, da ste vi odsodili največ teh derbijev, vsaj v modernejši zgodovini, kakšni so generalno spomini, je zelo, zelo težko, bistveno težje sodnikom na teh derbijih. Ja, dajmo reči, da sem jih vsaj prvi mislim, da sega v letu 2003, zadnji v 2020, tako da je to eno dolgo obdobje. Damir, mislim, da še nisem imel vozniškega izpita. Ja, tako da so ga še od doma vozili na tekme. To je pač tekma največja v Sloveniji in vedno praznik nogometa, tako da marsikaj se je dogajalo. Zdaj, na pamet številke ne vem, vem, da je okrog 25 ali pa še kak derbi več. Kje je teže soditi, v Ljubljani ali v Mariboru? Enako. To je zdaj, pač koliko si dopustiš, da je to zate pritisk. Če imaš to pri sebi poštimano, potem ni težavo, ne tu, ne tam. Pa imate kakšno posebej slabo izkušnjo
z derbijo, ali pa morda ravno obratno, posebej dobro? Nekih posebnosti ne, verjetno je bilo kar nekaj tudi napak, ni bilo tega backupa, vara, tako da verjamem, da je zdaj to ena veliko pomoč, ker ne glede na to, da je to tekma prihodnji vikend, ker je velika razlika v točkah, je to vedno, torej točke ne igrajo tukaj in razlika neke vloge. En dodaten pritisk za sodnika, že zaradi velikih pričakovanj z ene in druge strani. In VAR je pa tukaj potem seveda ni za vse. Pride pa prav, če je nekaj res kritično in zelo narobe. David Šmajc bo sodil. Zanimivo, da je sodil že prvi letošnji obračun teh dveh ekip v Ljudskem vrtu. Pričakovano? To je bolj za vprašanje za komisarja za delegiranje. Lahko pa Damiru Krznaru malce pomagate, ne? Lahek na kartonih, kako ne komunicira z njim, da ne bo sam izključen. To je bolj domača naloga za njih, tako da. To je pa res. Da ne bodo samo analitiki, a ne? A Mario je še pri vas v službi analitika? Ni več. Ne, Maribor je. Mario je sa jeseni, znači sad u prvom mjesecu ovoga došao nas pozdraviti i rekao da odabire ovaj novi put. Pred njim je jedna ponuda internacionalna i odlučio se na taj put. Nismo mu radili probleme. Želimo mu svi puno sreće i uspjeha. Izuzetno puno je dao za Maribor, jako je lijepo bilo raditi s njim, izuzetan profesionalac, uvijek na priruci i vjerujem da i za njega gdje je god bio dobra karijera. Idemo mi tudi med analitike, tu si internacionalne ponudbe, se dobivajo samo midvane. Ne, želel sem dejati, da verjetno Damir tudi zelo dobro ve, da je bil Marijev oče, jasno tudi trener Maribora, dolgo obdobje, najlepše obdobje pravzaprav Maribora, najtrofejnejši trener Maribora, Darko Milanič. Darko Milanič nam je danes potrdil, da bo čez 14 dni gostoval v oddaji Pod prečko, torej tudi mi se že veselimo, da bomo po dolgem času tudi v kakšnem televizijskem nastopu videli nekdanjega stratega Maribora in še nekaterih klubov, jasno. Ako smijem reći jednu anegdotu o Darku, fascinirao me je kad smo se prvi put upoznali, s obzirom na da mu se cijeli Maribor klanja, prišao mi je i upoznali smo se, on je rekao, ja sam Marijev tata. Znači, to je još jedna potvrda da je zaista velik čovjek. Ja, in skromnost je lepa čednost. Torej, Darko Milanič in najverjetna je tudi Zlatko Zahović čez dva tedna skupaj tu v oddaji Pod prečko. Prihodni ponedeljek pa Matevž Vidovšek in še eden od nogometašev Maribora. Bomo videli, ali bo Damir Krznar, mislim, da spustil prihodni ponedeljek Jana Repasa v naš studio. Takšen je trenutno dogovor, lahko računamo nanj. Zakaparite slobodno. Kaj ti potem po derbiju vas čaka namreč obračun z Domžalami. To je bratski dvoboj za družino Repa, zagotovo zelo zanimivo in prav gotovo bo še kako zanimivo tudi v oddaji Pod prečko prihodni ponedeljek. Zdaj pa, Damir Skomina, gremo na primere, ki smo jih zabeležili. Ja, gremo najprej na tekmo Olimpija Bravo. 67. minuta, videli bomo prekršek vratarja Vidoška, 11 metrovka. Zdaj, glavni sodnik tule, Asmir Sagrković, ni odpiskal iz prve, ampak je počakal na informacije iz Vora ali pa iz Vara, kakorkoli želite. Zdaj mislim, da ni dvoma o tem, ali je prekršek ali ne. Tukaj se, Damir, ne pogovarjamo. Bolj ne zanima, ali je to morda celo za rdeči karton. Rumen je bil podeljen. Ne, absolutno. Torej, prva napaka, ker je Var pač posredoval. Zadeva je zelo jasna in tu je potrebno pričakovati nepričakovano. Sodnik normalno, da ni v položaju, ker gre za izvedbo udarca od vrat, ampak vseeno že po občutku se pričakuje več, torej če Vara tukaj nimamo velik problem, ker je zelo jasen prekršek. Zdaj sprašujete po rdečem kartonu, kolikor bi se še po starih pravilih pogovarjali, bi potem lahko govorili o
čisti priložnosti za zadetek, ampak vidimo, da bi ti pogoji bili izpolnjeni, bi igrali smo gome žogo pod nadzorem, kar je nima. O intenziteti pa tudi ne moremo govoriti. Pravzaprav sta tu oba zgrešila žogo, kot zdaj vidim. Ja. In žoga še vedno ostane, dajmo reči, pod neko kontrolo vratarja. Tako da po novih pravilih, tudi če bi imel napadalec žogo pod nadzorom, je tu borba za žoga, za žogo in potem govorimo samo o opominu, ker se spusti za en nivo nižje. Nikakor pa sam prekršek kot tak ne zahteva več kot opomina. Kot rumeni kroz. Zdaj, za Asmira Segrkoviča dobro opozorilo, ne, da mora biti bliže situaciji, čeprav je gre tule za neke netipičnega, kdo bi se mislil, bliže, ampak realno. Potrebno je biti bolj pripravljen, torej ni videti tistega eksplozivnega šprinta, ki bi pričakoval, ker prihaja do neke kritične situacije in predvsem je tu položaj bolj pomemben, potrebno je videti vmes. In on tega ni videl, k sreči ga je VAR popravil. Ali popravil in je zadeva šla naprej, tako kot na koncu mora iti. Gorica Radomlje, 44. minuta, 11 metroka, prekršek Cerovca nad Šošičem. Tole je bil zaključek prvega polčasa. Hitro je Alen Borošak pokazal. Mi smo se malce zabavali, smo rekli, ne, tole je bil pa skok v bazen, potem, kar smo videli zdaj, nekako počasen posnetek pa spet razkriva, da je stopalo na stopalo. Na nart. Da ga pohodi. Ja, to ni najboljši posnetek. Torej, okay. Če govorimo o sami intenziteti prekrška z roko, sem mnenja, da je to absolutno premalo. Žal pa nimamo dobrega posnetka, ki bi pokazal, ali pride do kontakta s stopalom ali ne. Tukaj, če samo žoga, če se še premaknemo za sekundo naprej, da vidimo, če je... Ja. Ampak tega dokaza ni. Ne? Igralec pa, če vidimo takoj, zelo teatralno odigra, tako da tukaj ne bi se opredelil, da sodnik nima prav, ker kolikor je stopalo na stopalu, potem absolutno bi tukaj sodnika podprl. Če pa govorimo samo o intenziteti rok na telesu, pa nikakor ne, ker dejansko ne vidim niti obris prekrška. Igralec ima samo roko komaj na prsih in igralec, napadalec zelo teatralno pade. Je bil pa Alen Borošak zelo dobro postavljen. Ja, direktno, tako je tudi odpiskal tule. Pup. Ja, ampak on pa gleda to situacijo, torej ne gleda je strani. Veliko bolj pomembno kot biti blizu je imeti nek stranski pogled, ker potem lahko oceniš situacijo in vidiš, kaj se strani dogaja. Tako da žal ta posnetek ni najboljši. Ni pa spet niti tako nično v vsej situaciji, da bi VAR to razveljavil. Ker spet nekaj je. Jaz bi rekel tako, ta roka, zdaj, glede na to, da nimamo jasne situacije, kaj se z nogo dogaja, bi to izključil in zdaj, če se pogovarjamo samo z roko, je zame to tako malo, da bi tukaj skoraj pričakoval, da se VAR vključi. Aha. Ker če to dopustimo, zame je to, dajmo reči, da 90% narobe in je to res premalo, da bi tako situacijo pustili, da ostane kazen. Spet govorimo o kazenskem udarcu in za kazenski udarec, pa potem bomo videli tudi druge situacije iz Kopra, mora biti nekaj več. Tukaj absolutno, ko govorimo samo o tej roki na telesu, je to absolutno premalo in nogomet je nek kontaktni šport, še v košarki verjetno to ne bi bil prekršek. Tako da. Osebna napaka. Ampak zdaj, glede na to, da nimamo dobrega posnetka, kaj se dogaja z nogami, sodnik dejansko bi nam mogel tukaj potem sam povedati, ali je to bilo. Malus te situacije je, da nimamo posnetka strani. Ja, okay. Koper Maribor, 38. minuta, Josip Iličić je bil na tleh, mora biti tam prekršek Koreje. Zdaj vprašanje je prekršek da ali ne. In potem, če je prekršek, ali je bilo znotraj kazenskega prostora ali izven. Se pravi, imamo dve zagonetki. Josip je tudi dobil rumeni karton, ki ga bo potem Damir Krznar malce pokomentiral.
Je tako, za prekršek zame nedvoumno gre. Koreja je imel to smolo, da se je žoga potem, ko se odbije Iličiću dobesedno v, se mu odbije v predložek. On pač normalno... Damir, se pravi, čujem, če je boljši tale na zorni kot pa se tja obrnete, če vam je tam lažje, ne, tudi ne. Lahko. Aha, bo okay, kar v redu. Tukaj. Žal pa tukaj spet nimamo najboljšega posnetka, da vidimo, kje se je prekršek konča. Torej, da bi se var vključil, zadeva mora biti za kazenski udarec. Če se gre samo za prekršek, ki je izven kazenskega udarca, se var ne more vključiti. Tako da tukaj mi deluje, da se verjetno konča noter, ni pa jasnega dokaza. Torej, var mora imeti jasen dokaz. Verjetno je to posledica premalo število kamer. Ja, in, je pomembno, kje se konča. Absolutno, ker var se lahko vključi samo v štirih situacijah. Pomeni samo, če gre ena od teh štirih je kazenski udarec. Ne, to je jasno, ampak je, ne gleda se, kje se je začelo, ampak kje se konča. Kje se konča, ja. Deluje, da se je verjetno noter končalo, ampak zelo pomembno je, če je zunaj, potem se var ne more vključiti. Sveda. In iz tega razloga tudi predvidevam, da var ni imel potem najboljše situacije in 100% dokaza, da je definitivno noter. Se pravi, dejansko bi bilo najbolje, če bi Rade Obrenović pokazal tule na prekršek in izven kazenskega prostora, pa bi zadeva šla nekako, bi bila voda. Ne, ker spet nimamo dokaza, da je zunaj. Ampak potem se mora... Prekršek je v vsakem primeru. Torej, prekršek v vsakem primeru je in tudi opomin, ker je prekinitev obetavne akcije. Žal je tako, ko se upeljuje var, je zelo pomembno tudi število kamer. Trenutno, če imam točen podatek, jih imamo v Sloveniji samo 8. In mora biti v varu, oni imajo kamero na 16, nisem pa prepričan, tako da ta situacija z tem posnetkom ostane ta kanček dvoma. In pri varu pa ga ne sme biti, ko se vključuje. Ampak še enkrat povem, deluje mi, da se verjetno je končalo noter, ampak var mora imeti clearen obvious dokaz. Damir in Zoran, to je vajna tekma, recimo temu tako, kako sta videla ta dogodek. Ste ga analizirali ali se ne ukvarjate s takšnimi zadevami? Damir, morda vi najprej. Ja kažem, sudci greše, to je definitivno isto toliko koliko i svi mi ostali akteri. Neke su greške veće, neke manje. Moj sud, prekršek. Sviraš prekršek, poslije se gleda da li je unutra, da li je vani. Mislim da su svi vidjeli da prekršek je, a sad da li je on za 11-terac ili za slobodni udarac, nebitno. Reakcija Josipova pretjerana po meni, ali ne da ga branim, ali jednostavno njegova emocija, nogometna emocija je ogromna, zato je na kraju krajeva i tu sa nama, jer ima iznimnu ljubav ne samo prema nogometu i prema Mariboru i veseli nas što je tu. I u tom dijelu mu možemo i tolerirati mi ovakvu reakciju, naravno se odnikne. Ja. Zoran? Ja, jaz bi rad podaril, da jaz Radeta zelo cenim, kajti za mene je najboljši naših sodnikov in na tej tekmi ogromno nekih malih valov ni piskov. Vidva sta bila kar precej na nogah na tej tekmi, je bilo videti. Ja, oba trenerja. Normalno, ampak če se Damir spomne, so se v Mariboru glih o tem pogovarjala, ker je pač bil drugi sodnik, da je res preveč nekega piskanja, spoh, če pogledamo, naprimer, kakšna je bila ta tekma, slabo igrišče in če bi se vsak prekršek piskal, mislim, da to ne bi bilo dobro. Tu se je kar puščala moška igra. Tako, in Rade ima kriterij, mi smo se dobro pripravili na to, vedeli smo, da pušča moško igro, tlele v tej situaciji, lahko povem, tako se pravi, jojo se je malo tudi, če smo iskreni, vrgu v bazen je spravim, je pa prišlo iskreno do malo dovlečenja in lahko se tudi piska prekršek.
Ja, rumeni karton zaradi reakcije Josipa Iličiča, upravičeno? Ja, to je pač, bil sem na tekmi in sodnik si potem ne more dovoliti take reakcije, da jo ne sankcionira, ker potem ne zgubiš tekmo iz rok. Se pravi, ni popusta tudi za Josipa Iličiča, ne? Pri sodnikih. Samo od igralcev pač, sodnikov pristop mora biti, da so vsi enaki in ne bi daleč prišli, če bi ločevali. Njiha bi mu dal malce popusta. Malce popusta, pa ja, Damir, pokazali ste rumeni karton Josipu že zaradi gestikulacije, se spomnite tekme v Champions League? Za Atalanto je seveda igral takrat. Ne, ta mislim, da je prišel do nekega vlečenja, drugače je pa jo je bil vedno zelo korekten, no, tako da z njim ni bilo sploh nobenih težav. Kot pa je rekel Damir, tukaj je verjetno potem, zdaj ko se vrača, je v njemu velika želja in so potem take reakcije tudi pridejo bolj do izraza. V vsakem primeru je izziv za vse sodnike, no, tudi komunikacija z nekim nogometnim božanstvom v slovenskem nogometnem prostoru. Pač to ja, odkriti. Ampak tudi tu je potrebno imeti pravi pristop in potem je vse laže. Zahtevna naloga za Davida Šmajca za derbi. Ja, ampak če je Damir zmogel z Mesijem, s Cristianom Ronaldom, bo verjetno tudi David z našimi slovenskimi zvezdniki. Se bomo o tem pogovarjali čez teden dni na tem mestu. Ista tekma, Koper-Maribor, torej gremo v 52. minuto, 11 metrovka za Koperčane, kjer pa se je zdelo, da je sodniška ekipa morda spregledala situacijo, ki se dogaja izven kazenskega prostora in sicer Osuđi tisti, ki je takole zablokiral Martina Milca. Damir, kje smo s to situacijo? Ja, dajmo pogledati situacijo do konca. Kot je Zoki že omenil, sam kriterij. Torej, na te tekmi imamo kar nekaj situacij in ko se opredelimo okrog kriterija, razumem, da tudi tistega na Dioju tom ni piskal. Ravno tako tukaj se lahko pogovarjamo potem. Prva je ta situacija. Torej, vedno govorimo, je zelo pomembno, kaj se najprej zgodi. Torej, če se pogovarjamo o kršitvah, se vedno gleda, kaj se najprej zgodi. Tako da kasneje imamo situacijo, torej, zaradi ta ne prva, ne druga situacija nista zapiskati, nekako se z njim strinjam, glede na njegov kriterij, da je obe situaciji postil. Nekdo z nižjim kriterijem bi pa more biti obe zapiskal. Torej, zelo pomembno je, da tudi razumemo, še enkrat podarjam, zakaj VAR je. VAR je samo za čiste in jasne stvari. In tukaj, ko gledam, ne vidim ne prvo, ne drugo, nekaj zelo čisto in jasno. Tukaj je Koderman prišel do nekega tajminga, ampak veliko krat sem pogledal, ne vidim tistega kontakta, kje bi ga zapel, kje naj bi prišlo do samega prekrška in zaradi tega mi je še toliko bolj nejasna ta intervenca, ker pri samih intervencah, sploh na UEFI in vedno smo se v Sloveniji držali kriterija, ki ga imamo na UEFI in ne nazadnje je tudi dolgoletni predsednik Zveze nogometnih sodnikov Slovenije vsta čas tudi v zelo visoki funkciji na UEFI in smo se vedno teh navodil enako držali, tako da ta intervenca je za, torej po teh kriterijih, ko imamo sodnika, ki dovoli prvo situacijo, dovoli drugo, če se že potem VAR tukaj oglasi, mora iti kronološko. In ko gledamo kriteriji samih dosojenih oziroma v tem primeru nedosojenih prekrškov, po mojem mnenju, če bi se tukaj že oglasili in če so smatrali, da je prva da je druga zadeva prekršek, potem je enako velja tudi za prvo. Tako da tukaj ne obešam sodniku popolnoma nič. Po mojem mnenju bi bilo najboljše, da bi tukaj VAR se ne umešal in pustil glavno besedo sodniku, ki je v zelo dobrem položaju in ki je zavzel nek kriterij, ki ga je držal, kakor v prvi situaciji, ampak tam govorimo o vlečenju, kjer je bistveno teže potem reči, to je zame premalo, kot pa v samih duelih med nogometaši. Ok, še ena zadeva iz tega dvoboja, 93. minuta, morebiten prekršek nad Rudijem Požegom Vancašem.
za 11 metrovko. In zdaj, Damir, če vas lahko kar malce citiram, ne, če se je sodnik odločil za kriterij, da to niso prekrški, potem tudi to ni prekršek. Ne, tukaj pa se sploh ne strinjam. Dejansko od vseh zadev mi je ta najbolj sporna. Gledamo roke, noge? Samo noge. Roke so tukaj nepomembne, ker je ta kontakt čisto minimalen oziroma nepomemben. Spet nimamo idealnega posnetka, ampak po tistem, kar vidim v tem kontaktu, bi bistveno prej se odločil tukaj kot VAR posredovati, kot pri situaciji z Kodermanom. Ker Repas definitivno poskuša iti proti žogi, malo izgubi neko svojo kontrolo. Seveda tudi napadalec je tukaj kako razočuti neki kontakt, tudi pade. Verjetno to potem rade tudi najbolj zmoti, ker ko pogledamo situacijo, če damo od samega začetka v živo, izgleda, da zelo hitro pade. Ampak spet, ko potegnemo kriterij, VAR se je vključil za moje pojme v situaciji, ki je bila precej manj sporna kot je ta. Zoran, RPV, Rudi Požek-Vanca, še kaj, je kaj komentiral to zadevo? In ok, jaz sem sočilenci rekel, ja, bil je prekršek, se je to bolj komentiralo. Ja, iskreno, ko so pač nekaj se pogovarjalo o VAR-u, sem ga vprašal in je rekel, da je šlo za prekršek. Če se lahko še jaz vključim, za mene isto je prej tole penal kot prva situacija. Ok, hopala, še enkrat. Če še potrebujemo kakšno zadevo iz tega dvoboja. Boste videli še kaj dodali iz tega dvoboja, glede na celotno dogajanje? Damir? Pa, Damir je rekel točno rečenicu koju sam ja ovoga uputio sudniku kad je gledao VAR. Po kojem kriteriju prvi faul nije, a drugi je kod one prve situacije? Kod ove situacije ja bi se ljutio da mi ne svira. Iskreno. Dobro. Če lahko še nekaj dodam. Sigurno. Torej, Radi je bil postavljen v zelo slab položaj. On je na tekmi naredil točno tisto, kar se od sodnika pričakuje. V svojem kriteriju je obe situaciji zelo jasno označil, da je to za njega premalo igra. In potem, da se VAR vključuje in tudi njega spravlja v položaj, ker enostavno, ko te VAR pokliče, je to zelo podobna situacija, nekako kot da ti se da pištolo na čelo. Zelo težko je zavrniti situacijo. Malce težke besede, Damir. Kot te je Fotr poklical na zagovor, pa ampak, si vedel, da je bil v šoli tako, na izolirati situacijo. Ja, ja. Mi se definitivno pogovarjamo o teh situacijah. Govorim samo iz izkušenj. Dejansko, seveda, zelo pomembna je osebnost in da tudi veš točno v danem momentu, kaj si videl in kaj zagovarjaš. In da imaš to osebnost, da pač tukaj se ne gre za ego, ko je nekaj zelo jasno na robe, je apsolutno potrebno se podrediti in dosoditi tisto, kar je prav. Tukaj je apsolutno VAR svojo nalogo ni upravil. Vključil se je v momentih, ko to je bilo slabo za tekmo, zgubilo se je 3-4 minute, k sreči na koncu, k sreči pod navednicami, ker govorimo o situaciji, ki za me apsolutno ni čista in jasna. Potem ta situacija ni bila torej, žal za Koper, ampak k sreči za nogometno igro, da gol ni bil dosežen iz 11 metrovke. Imamo pa potem spet situacijo, ker pa seveda je zdaj bistveno teže znova poklicati. Kolikor te prve ne bi bilo, bi bilo bistveno lažje tudi VAR-u potem se vključiti takrat, ko je res potrebno. Če se jaz še tle vključam, jaz v tem primeru ne mislim tako, kajti tlele, vedno se govorimo, če je nek dokaz, če je nek dokaz, pač da se mora VAR poklicati. Tukaj mislim, da je vsem jasno, da gre za udarec in res ne razumem tega, da vsaj pač niso poklicali sodnika, da naj on oceni glede na njegov kriterij. In zdaj, mene kot in kakor poznam jaz pravila, to, kar se je prej zgodilo, nima nobenega vpliva. Tako, kot smo mi včasih govorili, maja prva minuta. Ni važno, je prva, le zadnja minuta. In čeprav je bila prej 11 metrov, ko to je nek nov dogodek in mislim, da je tle VAR stvoril napako. Ja, ja. Tu se nisva dobro razumela. Torej, jaz sem že opredelil, da je to za me kazenski udarec. Ne? Ampak
vem, kako je biti v VAR sobi. Bistveno teže je potem še drugič. Sploh, ko pa si pri prvem, kolikor bi VAR bil siguren in očitno v tistem momentu, da je poklical, je bil. Če bi bil tako siguren, bi tudi drugič poklical. Torej, ostaja tisti, enostavno VAR ni za to. VAR je za čiste zadeve in potem se nekako umešajo v taki situaciji v tekmo, kjer jo dobesedno obrnejo lahko tudi na glavo. Ne? Torej, imamo situacijo, ki je zame veliko bolj jasna in čista, in ki gre mimo in vključi se pa tam, ko res ne vidim jasnega dokaza, da je nekaj čisto in jasno narobe. No, zdaj pa bomo v zadnji situaciji imeli ravno nasprotno zadevo. VAR se je vključil in potem tisto, Damir, kar se zgodi redko. Ampak glede na govorico telesa, na grimase, sam sem tole tekmo komentiral, bil sem svega nekaj metrov od Mateja Juga, ki je sodil to tekmo, se mi je kar dozdevalo, da ne bo dosodil najstrožji kazni. Tule bomo videli zdaj njegove reakcije. Kako ste sami okarakterizirali oziroma ocenili tole zadevo? Ta klic iz VAR sobe in potem odločitev, da v bistvu ostane pri svoji prvotni odločitvi glavni sodnik. Ja, po moje je to napaka. Menim, da je zadela žoga v roko srednjega branilca, ki z roko zazame, torej poveča prostor, prepreči pot žogi proti vratom in bi to mogel biti kazenski udarec ter opomin. Predpostavljam pa, da za sodnika zadeva je bila moteča v tolikor, ker seveda tam si veliko bolj pod stresom, kot mi, ko smo tukaj mirno. In ni bil gotov, ali je žoga zadela srednjega branilca ali pa desnega, ki pa je bistveno bolj zaprt. Torej, kolikor bi žoga zadela, če lahko vrnemo še enkrat. Ja, se gre naprej za posnetek. Ja. Ja, torej, in da ostavimo. Če bi zadela tega, ki ima zelene kopačke ali pa rumene, on je, dajmo reči, to roko v precej bolj normalnem položaju. Skrajno desnega, ne? Ampak vidimo, da zdaj je dejansko žoga je nekaj zadela, še preden, torej po mojem mnenju žoga zdaj še vedno ni zadela igralca in vidimo prostor med tem branilcem desnim na ekranu in žogo in tem srednjim, tako da menim, da je tukaj kazenski udarec in opomin. Kaj sem rekel, Dejan? Zanimiva zadeva, ena proti nič za tabor. Sem rekel. Zvora, naključite se. Ja, jaz se strinjam z Damirom. Mislim, da se srednji igralec, kakor poznam pravila, naredil širšega in gre za čisto 11 metrov, ko me pa ne preseneča, da sodnik ni spremenil svoje odločitve. Ni upošteval sugestije VAR-a? Zakaj vas ne preseneča? Tudi to mene zanima. Poglejte, moje kartone pa vam bo mogoče jasno. Dobro. Ampak s tisto prejšnjo situacijo, Koper Maribor, mislim, da je Damir Krznar v enem stavku povedal vse, da bi se jezil, če se 11 metrovka ne bi sodila v obratni smeri za Maribor. Ja, ja, pošteno. Ja. Nič, to je to, mislim, da Damir po tem kolu, po derbiju bo spet veselo, verjetno. Nekdo bo nezadovoljen, ne, če ne bo ravno remi. Pa tudi takrat se najdejo. Ne, menim, da kar se tiče sodnika, tekma se šele mora odigrati, tako da verjamem, da bo on svojo nalogo opravil in da ni potrebno na njega izvajati kakršnikoli pritisk. Ne nazadnje, ko dobiš derbi, je to že dovolj velika motivacija, da se potrudiš po najboljših močeh in verjamem, da bo David tekma speljal. Mm-hmm. Brez večjih težav. Pričemer pa spet je tudi on soodvisen in njegovo dobro sojenje soodvisno od celotne ekipe. Tudi to moramo poudariti. Ja, ampak to je na koncu vedno v sodniški domeni, da že od prvega momenta postavi zelo jasno kriterije, kaj je dovoljeno in kaj ne. In seveda ekipe tukaj ti lahko veliko pripomorejo.
kolikor pa ne, pa še vedno so tukaj urodje, da se zadeve postavijo, kot je potrebno in verjamem, da se bomo pogovarjali samo o nogometu, ne pa o sodnikih po tekmi. Upamo, držimo pesti. Definitivno. Damir, hvala lepa. Ja, prosim. Za hvala vsa lepa. Ta pojasnila, izčrpna. Zadovoljna, Zoran in Damir. S tem, kar smo slišali. Yes. Mislim, pustimo da. Zdaj dogajanje z obrazložitvijo, zakaj veste nekaj več po današnji oddaji. Ali... Ma ono što je meni i dalje onako siva zona i domena i mislim da nema mehanizma kako da se to ovoga popravi je taj doživljaj ruke, kada ruka je, kada nije, u 16 tercu, van 16 terca. Drago mi je da se barem izdefiniralo, ok, čak i onaj odbijanac od ruke, ako je napadaču pomogao da zabije gol, ne računa se ni on. To je već jedan pomak da bude egzaktno i točno i precizno. Znam da sve ovoga se situacije ne mogu ovoga tumačiti točno, precizno, jedinstveno. A onda morate razumjeti naš gnjev, jer kod Petra u petak je vrijedilo, kod Jože u nedjelju ne vrijedi. Samo tu izlazi ta nekakva naša frustracija, ali da imamo razumijevanja, vjerujem da imamo. Dobro. Super. Mi si bomo zdaj ogledali še pare naslednjega kroga. Nekaj smo zadevo jasno že obdelali. Damir, najlepša hvala. Torej, Tabor Celje odpirata naslednjih 22. krog ob 13. uri v Sežani. Ob 15. Radomlje Mura v Domžalah, ob 17.30, tam bomo začeli studijskim delom že pol ure prej, Gorica Koper in potem v nedeljo Bravo Domžale ob 13. ter veliki derbi ob 15. v Ljudskem vrtu. Se pravi, trije derbi. Maribor Olimpija, derbi na derbi. Mi dva imava derbi. Začneva. Mi dva imava derbi. Primorski derbi. Vse, kar je možno. Ja, sosedski derbi, Bravo, Domžale, vse imamo. Poglejmo, kaj pred temi derbi pravi Jaka v fantasy kotičko. Zakomeli, lep dobro večer. Dobro večer. Derbi so vedno nekaj posebnega, tudi z vidika fantasy, a vemo, derbi ponavadi tekme, kjer ne pada veliko golov, to je neko, recimo temu statistično pravilo, bomo videli, kako bo tokrat. Me pa veseli, ne, da bomo imeli skupno soboto, da gremo najprej na vajn derbi, ne, Tabor Celje, ki ga bom tudi komentiral, tako da bom mislil tudi malce na vaju. Potem pa gremo skupaj tudi še na primorski derbi, jasno, potem bomo z zanimanjem gledali tudi večni derbi. Super vikend je pred nami. S tem, kar bodo rekli, potem zvečer doma, ko nas ne bo, pa se bomo kasneje ukvarjali. Mislim, da se bomo zelo hitro potem, ko pridemo. Ampak ja, tako pa če, mi gremo seveda še zdaj na tale vikend, ki je za nami. In ta vikend, kar se tiče fantasy posameznikov, je bil zelo uspešen, predvsem za ja, nogometaše Maribora, kar je nekako pričakovano, vedno je tako tisti, ki imajo dober rezultat, imajo tudi dobre fantasy točke, je pa Ašbejuk v tem pogledu, seveda v tem krogu, absolutno, bom rekel, kar za vratarja, podrl rekorde, obranil na 11 metrov, kar ni prejel zadetka, kar 9 obramb, skratka 17 točk, tisti, ki ga imate, ste bili preširno nasmejani, tudi zato, ker je Martinu Milcu seveda omogočil teh 10 točk čista mreža in podaja, in pa Mihael Briški med njima, malce presenetljivo, izvaja 11 metrov, ki je očitno pri Taboru, kar pomeni, da je zagotovo zanimiv kot branilec, Tabor ni prejel zadetka. 12 točk, Alen Korošec, tudi odkritje recimo tega prvega kroga nadaljevanja in pa Damjan Vukliševič, strelec za Celje. Skratka, ti lefantje, tisti, ki so vam prinesli v minulem krogu največ točk. Zdaj se bom še vrnil na prejšnji teden, ko smo Uroša gostili v naši oddaji prek videoposnetka, kajti Uroš je bil najboljši posameznik fantasyja v jesenskem delu sezone, dobil za to tudi pametno uro, lepo nagrado, ampak kot bomo zdaj videli na tele lestvici, torej lestvici, skupni lestvici vseh igralcev fantasyja, je Uroš že četrti. Namreč tale teden kar precejšnje spremembe in pa če pogledamo med prvim in šestim mestom 17 točk razlike, prvo mesto prinaša televizijo, nagrado Telemaha, res nagrado vredno kar nekaj stotakov, da ne rečem kar kakšnega tisočaka. Druga nagrada, nogometni izlet v Pariz, očitno pa bo vse skupaj ločilo le nekaj točk, tako da res bo zelo, zelo vroče v tej naši ligi za res super nagrade. Tini pa kaže trenutno odlično in še enkrat ponavljam, tudi dekleta se spoznajo na nogomet in na fantasy, to zdaj mislim, da res vemo vsi. Kdo pa se ne spozna tako zelo na fantasy, tudi že vemo kar nekaj časa, to je moj kolega Miha Penko. Tole je njegova ekipa tega konca tedna,
Nukić je zbral 4 točke in to je njegov heroj. Miha je seveda pozabil zamenjati ekipo pred drugim delom sezone, čeprav sem ga na to 5-krat opomnil, pa verjamem, da tudi doma marsikdo se je v soboto spomnil, joj, pozabil sem vse skupaj zamenjati. Tako da potem se zgodi nekaj takšnega. Miha, ja, saj so mu vsi igrali. Ja, iz rezerve. Ja, to pa je zanimivo. Ne? Vseeno so mu vsi igrali. Kovačević je zbolel, Ilenič in Durdov sta že nekje v tujini. Ne? Ampak ko so prišli, Kovs in Beganović sta igrala, pa sta dobila 2 gola in porumeni karton. Tako da, kar pisana druščina. Dober kapetan, izbor za kapetana vrhunski. Na, tudi, ja, vrhunski. Ko bi vsaj dal Nukića, pa bi živel na 25 točkah skoraj. Miha, do Tine mi manjka še nekaj časa. Ja, tako, ampak... To je ta Tina, ki se zdaj pojavlja ful v medijih zadnji teden dni? Ne vemo. Tina, vem, da je tudi pisala fantasy blog. Mislim, da tistega kar nekaj let nazaj, ampak želanje je bila zelo visoko na lestvici tele slovenske lige. Ni na ključe, da je na vrhu in veliko več ve o fantasyju, pa tudi o nogometu od tebe. Se pravi, ni to Tina, ki je zajela svoj žarometov v... zadnjem tednu dni v naših zlasti rumenih medijih, pa tudi širše, s katero se ukvarja celo. Ne vemo še. Mislim, da ni. Je pa tudi tista Tina, na katero namiguješ, povezana z nogometom, oziroma z enim nogometašem, ampak o tem daj drugič. No, super. A samo eno ekipo bomo pregledali takole? Dosti je bilo za nas. Koliko točk si ti osvojil v tem krogu? Mislim, da 41. Aha. Torej ne bomo... zdaj sem dobil iz režije namig, da si dobil 40, torej si že malce pretiraval. Kdo te je gladko prehitel v tem krogu, tega ne boš izpostavil. V tem krogu si me slučajno premagal, ampak slučajno. Vemo, da obstaja tudi čip Bench Boost, ne, ki dodaja to, vse v skladu s pravili. Absolutno. Tako da čestitam ti za ta krog. Nisi pa imel namena to izpostaviti. Da si me v enem krogu premagal. Ja, in to... A potem želiš, pametno uro. Potem želiš, da jaz vsak teden izpostavim, da sem te premagal v krogu ali kako. Ja, dokler ne boš izpostavljal teh današnjih zadev, potem težko. Ja, dobro. Premagal si me ta krog, čestitam. Skupna lestvica. Hvala, Jaka. Je jasno. Hvala lepa. Prosim. Giacomo. Hvala. Hvala pa tudi obema gostoma, Damir Krznar, za druženje, za iskreno debato. Hvala vama, uživali smo, pogotovo v ovom trash talku na kraju. Poznate fantasy, Damir? Da, da. Ste moj... kaj odigrali? Ne, ali moj asistent Mihal Mikić je u engleskom fantasyju i svi imamo probleme s njim cijeli tjedan. Aha. Mijenja svaki tjedan. Kaj pa slovenski fantasy, ne igra? Ne, to sam mu zabranio. A res? Dobro, čutim potem... vašo bolečino, Damir. Potem bomo pomagali, da bo za prihodnjo sezono na skrivaj sestavil kakšno moštvo. Imam par sodelovcev, ki imajo več ekip, ne? Dejan pa Jaka, tako da. Zoran, hvala lepa za nenazadnje vse te odgovore. Verjamem, da ni bilo najbolj enostavno po prvi tekmi in potem, ko tekma ni šla najbolje od nog, ampak kot rečeno, ne? Nove priložnosti so hitro. To je na koncu čar vsega skupaj. Hvala lepa. Hvala, spoštovane dame in cenjeni gospodje, tudi vam. Nič kaj ne rečemo, trudili se bomo tudi v tem tednu, da vam prihodni ponedeljek spet prinesemo kar največjo dozo slovenskega nogometa v vaše domove. Ko bosta gosta Matevž Vidovšek, vratar Olimpije in nogometaš zvezdne vrste Maribora Jan Repas, potem pa čez 14 dni še Darko Milanič in najverjetneje Zlatko Zahović, tako da bo še zanimivo. Uhdaj pod... prečko, ker se Miha rad smeji in s tem tudi zaključujemo. Lahko noč. Lahko noč.